Dobrodošli na simpoziju. Otvarjam simpozij in vam želim obilo užitkov in odprtosti duha, glave in srca. Simpozij organiziramo z namenom podajanja znanja za celovite rešitve do okolja bivanja. Srečujemo se z številnimi izzivi tega časa. Pri tem so večinoma vsa področja življenja na skupnem imenovalcu, lahko rečemo imenovan ekologija, etika, energija in ekonomija. Imperativ globalnih sprememb nas opozarja na nujnost po korenitih spremembah v odnosu do okolja. Naša civilizacija se je razširila po zemlji do skrajnih mej izkoriščanja naravnih virov. Soočamo se z akutnimi ekološkimi trendi, potrebujemo osebno in bivalno ekologijo. Odnos s sabo in svojim domom je temeljni hologram. Globalno se zrcali v lokalnem. Osnova razumevanja, kje smo, je naš dom bivanja in lokalna skupnost. Danes je namen prikazati proces nastajanja naselja, hiše, parka, vrta, domovanja na način medsebojne povezanosti v fazah uresničevanja. Tako dobite vpogled enovito, na voljo smo za praktična vprašanja v drugem delu. Ja, lepo pozdravljeni tudi v mojem imenu. Zbrali smo si zelo nujne in pereče teme, lahko rečemo, in verjamem, da bo nastal en tak krasen mozaik, kako lahko odgovorimo na vprašanja, ki so več kot aktualna. Absolutno se soočamo z potrebo po spremembi odnosa, jaz mislim, da predvsem odnosa, ki pripelje v spremembo paradigme delovanja in verjamem, da lahko skupaj zasnujemo marsikero idejo in pristop, ki bi ga v prihodnje lahko tudi uresničili. Ker se že od sama začetka v okviru naših druženj oziroma predstavitev ukvarjamo z dilemo, ali so to sploh konference ali simpoziji, zaradi tega, ker so to izrazi, ki jih predvsem uporablja znanstveno okolje, smo se že takrat nekje odločili, da absolutno so, ker je pač to star izraz, recimo simpozij v Stari Hrči pomenil razpravo ob druženju in celo ob pijančevanju. Tako da sploh pa, ker naslavljamo ključne teme današnjih dni in tudi absolutno ponujamo rešitve, ki presehajo to, kar nekako prevladuje v današnjem svetu. Tako da dobrodošli vsi poslušalci, kot vidim, je od vseh prijav jih še veliko manjka, upam, da se nam še v nadaljevanju večera pridružijo in seveda bomo imeli pol tudi kar precej poslušalcev, ki jih je zelo veliko sporočilo, da ne morejo danes prisostvovati tokom samega dogodka, ampak da jih zanima, če je možno tudi kasneje dobiti posnetek. Tako da jaz bi najavila prvega nastopajočega, to je Robi Lavin, ki z zavodom Anima Mundi deluje s pregledi zdravja bivanja za hiše in naselja, geomantijskimi raziskavami, zdravljanjem prostora, svetovanji, projekti za razvoj podeželja in ekoloških kmetij, prostorskim načrtovanjem, arhitekturi in urbanizmu, programi sonaravnega selfnessa v turizmu, ter mentorskim vodenjem seminarjev za osebno učinkovitost in povezanost z zemljo. Robi, izvoli. Ja, pozdravljeni še enkrat. Začenjamo z geomantičnim pristopom, ki je običajno začetek zgodbe snovanja z obravnavo danosti prostora, identitete in zdravja. Ni pa vedno tako. To so optimalni primeri, ko je projekt, lokacija in tim toliko zrel za integralno zasnovo. Kot bo danes v nadaljevanju povedala tudi sodelovka Sonja, arhitektka, s primerom parka Martina Krpana v Domžalah in seveda vsi ostali v
duhu sodelovalnosti stroke. Osrednje vprašanje je, kako je bivalna kultura prisotna na lastnem pragu. To je temeljni princip tudi za družbeno in okoljsko odgovornost. Torej, večja kot je stopnja samorefleksije na domu kot mikromatrici našega življenja, bolj tečejo ritmi gladko. Govorimo o ritmih razvoja, ki so po tradiciji navzoči v ciklih. Torej, prostor je po tradiciji yin pol, čas je yang pol. Tako kot je danes izziv definirati standard zdrave prehrane, je enako za bivalni prostor. Da pridemo do zdravja, je potreben primeren odnos, znanje, izkušnje, tradicija z svojimi dolgimi spoznanji, kako preživeti in sodelovati, in volja iti čez omejene okvirje, ki nas obremenjujejo iz strani modernih trendov. Začenjamo z nekim osnovnim pogledom sploh razvoja geomantije. Torej, geomantija izhaja iz najstarejših obdobij arhitekturnih stvaritev človeštva. V srednjem veku so z geomantijskimi znanji nastajale katedrale, naselja, labirinti in kulturni prostori. Danes je pa potrebno uporabljati poleg ustvarjanja skladne zasnove z zemljo tudi zdravljenje prostora. Torej, prostorske bolezni so odraz bolezni moderne družbe, so naše ogledalo in kažejo, kaj povzročamo v prostoru z svojimi vzorci vedenja. Torej, po starem je geomantija opravljala vlogo zemeljske astrologije in se je natančno prerokovalo glede na danosti prostora, kako zasnovati. Iskali so znamenja in sledili tem znamenjem pri snovanju in postavitvi stavb, ki je poskušala čim bolj odražati potem določene konstelacije neba na zemlji, tudi preko simbolov, mozaikov, fresk, da so prevajali te kvalitete. Skozi kulturno nadgradnjo različnih obdobij zgodovine smo priča primerom, kako so natančno postavljali stavbe na pomembnih območjih krajine. Tudi pri nas je znano ljudsko izročilo o nikrmani, se pravi življenjski energiji, srednjeveška naselja v našem tudi slovenskem prostoru imajo zelo lep zapis reda, recimo tudi etruščanski ritual ustanovitve mest in v našem slovenskem prostoru zelo izrazit, se pravi, ko so poslušali duh kraja oziroma genius loci, so na ta način dobili v odnosu do ostalih karakteristik prostora določene smernice in na ta način se potem prepoznava, kako pretok po prostoru teče, kot je desna slika, se pravi tlorisa stare kraške hiše. Bolj kot ta pretok teče, boljše se počutimo. In seveda, če je pretok povezan z širšo krajino in z neko mikrohišo, je to še bolj zaželjeno. Priča smo seveda različnim primerom odtisov v modernem okolju in ti odtisi seveda z spornimi gradnjami so problematični, ampak kljub globalni problematiki pritiska na ekosistem in okolje smo kot civilizacija blazno zagnani ustvarjati nove in nove stvaritve in v temu je tudi pozitivna plat, lahko rečemo, v kreativnosti. Ampak če pogledamo moderna mesta, kako so onesnažena in kako izrazit nervozni vibracijski odtis povzročajo v širše okolje, je pa seveda paradoks, da po drugi strani spet radi doživljamo te številne posebnosti v prostoru, ki so neki kreativni izumi, izmišljotine, ne? Ampak po standardu zdravja in identitete kraja so pa seveda tukaj mešani občutki. Ne? In če se vrnemo na splošne težave bivalnih prostorov, odkot sploh vse skupaj na ravni sistema povzroča je to površno načrtovanje zaradi hitrega tempa življenja, seveda se ta sistemska anomalija seli navzdol v celoten proces projektiranja.
Osnova obravnavanja prostora skozi geomantijo je, da je prostor živ organizem, poleg biološke, geološke sfere ima tudi energijsko tkivo in pa svojo inteligenco in na ta način vsak bivalni prostor obravnavamo kot živ organizem, bodi si mikro ali makro merilo in ravno tako diagnosticiramo svoje organe, žleze, vitalnost, tudi postavitev stavbe, kvalitete zemljišča, tudi zgodovina prostora lahko izrazito vpliva, če so na lokaciji bile določene travmatične situacije, vplivom neke depresije, vse to vpliva na kvaliteto bivanja. Torej, geomantija se ukvarja z biopoljem Zemlje, danes proučujemo tudi planetarne spremembe in velja enako zakonitost življenjske energije, bodi si za nek širši planetarni prostor oziroma za mikroprostor. Temeljni principi razumevanja energije so, da biopolje Zemlje oživlja biosfero, obravnavamo se pravi elemente vode, zemlje, zrak, ogenj, ki so enako tudi na energetski ravni. Potem obravnavamo tipologijo kraja, se pravi vsak kraj ima nek svoj značaj oziroma karakter in temu skozi energetski zemljepis potem tudi natančno določimo, vezano na morfologijo, oblikovanost krajine, tudi postavitev stavb in se na ta način definira kvaliteta kraja. Pri prepoznavanju, tu so različne študije, dobro vemo, za trajnostni razvoj na državni, pa tudi lokalni ravni, v urbanizmu, turizmu, ki poskušajo delati na prepoznavnosti prostora, ampak večkrat se spregleda, da so nosilne točke, ki določajo našo identiteto, se pravi vitalne geomantične točke, ki seveda primerno žarčijo v prostor in na ta način se izdelujejo geomantijske analize. To so primeri recimo geomantijske analize mesta, kjer se definirajo njihove vitalne kvalitete. Analiza pri snovanju za načrtovanje naselja. In splošen problem pri, dobro vemo, modernem načinu življenja, ki je zelo hiter, je pa seveda tudi na vzkrižje različnih interesov. Se pravi, po starem so poslušali prostor, dali določen tudi okvir in omejitve, zdaj pa seveda za različnih interesov, predvsem po ekonomski računici, je tukaj predimenzioniranost pozidave in recimo, če poskušamo videti zdaj to energijsko strukturo prostora, so kot energijske strune v prostoru, ki imajo svojo vitalnost, imajo svoj značaj in seveda iz tega koncepta kot se večkrat reče, to je sicer grd izraz, ampak uporaben v arhitekturi, čim večji izplen dobiti iz prostora, to pomeni čim več pozida, da dobiš čim več ekonomske računice, se te energijske strune razglasijo, ali seveda prostor vibrira nam povratno nazaj neprijetne občutke. Kot vsaka oblika, govorimo o tudi se pravi znanju o oblikah v prostoru, oblike se ravno tako diagnosticira in zaznava. Vsak element v prostoru ima določeno obliko, lahko je pa ta oblika harmonična, lepa, skladna, lahko prostor kultivira oziroma ga spoštuje, ali pa oblika v prostoru lahko je tudi disharmonična, lahko tudi povzroča, ko spremljamo energijsko polje, določene deformacije in kaotičnost in to seveda povratno tudi nazaj na naše počutje. Torej, principi so enaki, bodi si za makro oziroma mikromerilo, neke manjše ureditve. Soočamo se z seveda stresnim načinom življenja, ki se pogosto sešteva tudi z geopatskim stresom v našem okolju in velika potreba po zaščiti, še posebej takrat, ko so prostori ranjeni, imajo premalo stabilnosti in odpornosti, kar seveda vpliva tudi na naše počutje. Torej, govorimo o standardu tudi bioenergijske učinkovitosti. Ta standard se doseže v osnovi seveda z pravilno postavitvijo stavbe in z vsemi elementi zunanje, notranje ureditve in skozi geomantijsko analizo se potem spremlja zdravje prostora, tako imenovan tudi axis mundi, torej kako so povezane geološka, energijska,
duševna pa duhovna raven pri se pravi stavbi z stanovalci, kar kaže, ali opravljajo določeno življenjsko nalogo in se skozi analizo tudi svetuje z napotki za izboljšanje načina življenja. In kar je splošen problem, so seveda prostorske bolezni. Najbolj pogost pojav je odtekanje energije. Tudi na poslovni ravni, se pravi, če so težave v poslovnem okolju, odtekanje energije pomeni posledično tudi korelacija z finančnim stanjem oziroma odtekanje energije na zdravstveni ravni pri bivalnih prostorih. Temu je tudi znano področje geobiologije oziroma holistična medicina okolja, kjer potem analiziramo, seveda vsi smo pred izzivom kurativno oziroma preventivno pri ukrepanju za reševanje prostorskih bolezni. Izhajamo iz izročila svete geometrije oziroma staroverstva, kjer so po starem imeli posebna znamenja za varovanje oziroma zaščito hiše, oziroma za spodbujanje zdravja na posebnih mestih in to uporabljamo tudi v geomantiji. Tako da je to metoda akupunkture zemlje, ki potem spodbudi samo zdravljenje v prostoru. To je za moj prispevek o geomantiji. Naj rečem za zaključek, da so se vsi nastopajoči našega dogodka resno in kreativno hitro odzvali in sem vesel, da na ta način lahko podelimo skupaj znanja. Uživajte še naprej in seveda v drugem delu smo vsi na voljo za vaša vprašanja. Hvala za pozornost. Naslednja se nam bo predstavila Sonja Oblak-Burnik, arhitektka, ki poleg ostalega načrtovanja občasno sodeluje pri snovanju projektov za urejanje mestnih ulic, trgov in podobnega urbanega prostora. V njenem življenju so poleg arhitekture zelo aktivni in prisotni tudi nevidni svetovi in trenutno svoj čas namenja raziskovanju vplivov in dotikov energij narave. Ob igranju violončela spoznava, da ena plus ena nikoli ni dve in verjame, da edino skladno sodelovanje vseh deležnikov, vključno z naravo, prinese uspešno realizacijo skupnega cilja. Ja, hvala. Lepo pozdravljeni tudi v mojem imenu. Moram priznati, da imam mečkan treme in nisem ravno vešča PowerPointa, ampak se bom potrudila biti jedrnata in jasna. Sem se napisala besedilo, tako da bom večinoma brala in upam, da bo gladko. Kot je omenila že Kari, sem po poklicu arhitektka. Večinoma projektiram družinske hiše, pa tudi javne objekte, kot so prizidki šol, gasilski domovi, neprofitna stanovanja. Včasih pa sodelujem tudi pri ureditvah parkov, cest in podobne urbane opreme. Na vabilo k sodelovanju na današnjem simpoziju sem se odzvala, ker imam zelo lepo izkušnjo s sodelovanjem pri snovanju parka Martina Krpana v Domžalah. Menim namreč, da je bil za uspeh projekta ključen pristop vseh ustvarjalcev, od nosilca ideje, uporabnika, geomanta in arhitekta, saj smo vsi se nekako zavedali, da je proces snovanja ustvarjanje simbioze in harmonije, in da končni produkt ne bo naša last, pač pa bo vsak od nas snovalcev le eden od množice. Cilj je bil aktivirati kvalitete prostora in ideje sinhronizirati z njim. Naša družba je danes zelo kontaminirana z idejo, da je človek individum, ki mu dajo vrednost njegovi uspehi, dosežki, položaj in podobno, zato si ljudje radi lastimo realizirane projekte. In ker smo ravno v času volitev, lahko rečem, da se je to zdaj še lepo posebej pokazalo. Žal pa se pozablja, da vsak pušča odtis in da smo samo, če delujemo kot skladna celota, bo tudi prostor skladen in nas bo podprl pri delovanju. Park Martina Krpana je nastal in še vedno nastaja kot mozaik mnogih ustvarjalcev.
Ključen je zagotovo oče projekta, nosilec ideje Edo Ješelnik, ki je domačin in je prepoznal kvaliteto prostora, ki na prvo oko ni bila tako vidna. Dobil je konstruktivno idejo in ji dal zadosten pogon, da se je realizacija projekta pričela. Prostor je bil takrat namreč prazen, napol zaraščen travnik in je bil predviden za še eno nogometno ali teniško igrišče, ki jih je sicer tam naokrog kar precej. Nato se je v proces snovanja vključil takratni direktor Zavoda za šport in rekreacijo Domžale, Uroš Križanič, saj je zavod vzdrževalec oziroma skrbnik športnih prostorov v Domžalah. Uroš je podal svojo idejo ureditve in predloge za športno-rekreativno opremo v parku. Za vzorčen primer je vzel pa park v mestu Heidelberg v Nemčiji, to sta ti dve fotografiji, ki je on takrat poslal, ko je si ogledal park. Uroš je potem k procesu povabil Robija Lavina, ki je pripravil geomantijsko analizo. Robi je prepoznal aktivne in speče kvalitete prostora, kot je vodna hrbtenica Domžal, ki se razteza tukaj cikcakasto ob Kamniški Bistrici. Potem je prepoznal dihalni sistem prostora, to je tukaj, pljuča in trebuh, in to vse unesel v geomantijsko analizo, iz katere je bilo razvidno, da so vsi materiali, vsi elementi aktivni, razen da je treba ogenj aktivirati. Potem je na osnovi te analize postavil osnovne organe prostora, kot je tukaj vidimo obraz, grlo, srce, tole središče, kjer je ogenj, glava in seveda ti trebuh, ledvica, stopala in tukaj zdravilna točka. To je ena od teh točk, ki ustvarja hrbtenico ob Kamniški Bistrci. Iz geomantijske analize je pripravil tudi smernice, iz katerih je izhajalo, da je prostor relativno nezahteven za načrtovanje in da je treba na kreativnem središču aktivirati element ognja, zato da se vzpostavi učinek za celotne Domžale. Jaz sem v proces snovanja vstopila, ko so bile vse ideje o nastanku že zelo prizemljene in sem na osnovi njihovih idej in geomantijske analize poskusila uskladiti projekt s tem, kar je prostor že posedoval. Bila sem torej nekakšen zapisovalec oziroma prevajalec idej geomantijske analize v tehnično risbo. Moj del vložka kot arhitektke je bil predvsem prevajanje prepoznane, prefinjene, a na prvo oko nevidne kvalitete prostora, ki je bila zapisana tudi kot geomantijska analiza v tehnični jezik, to je v načrte za izvajalca, ki sem jih izdelala na geodetskem posnetku. Potrebno ga je bilo analizirati in preveriti osnovne parametre prostora, kot je recimo lastništvo parcel. Tukaj recimo je s to rumeno barvo označeno, katere parcele so na razpolago, ker so v občinski lasti. Tale parcela tukaj recimo je pa republiška parcela in vse te ostale okoliške so bele. Tako da v bistvu je bil to moja situacija, ugotoviti, katere parcele so na razpolago, preveriti, kakšno je skladno s prostorskim aktom, ki je predpisan za to območje, in seveda vse skupaj uskladiti željami lastnice zemljišča, občine, ne, in s potrebami uporabnikov in skrbnikov Zavoda za šport in vseh teh, ki bodo park uporabljali. V geodetski posnetek sem unesla organe iz geomantijske analize in sicer sem prikazala te diagonale, ki so v analizi se pokazale, da jih je treba postaviti v prostor, zato da bodo povezovale se z Bistrico. Prikazala sem, ki je območje glave, ki je območje ognja, ki so stopala in tako naprej. Potem sem te diagonale
uporablja, zato da sem okrog njih napeljala neke organsko obliko poti, označila, kje bo glava parka, označila zdravilno točko, pa se samo meni izrisujejo neke modre črte gor na ekranu. Ne, v redu je, mi vidimo v redu. Ok. In te poti sem poskusila navezati tukaj na zdravilno točko, ki je žal se ravno na, tukaj na, na republiški zemlji in na zasebni zemlji pač deluje in smo nekako jo poskusili vključiti tudi temu v sam park. Tako da sem jaz pripravila glede na te, ta območja zemljišča, pa glede na predloge Uroša Križaniča, kaj bi kje bilo, recimo tukaj, kjer je obraz, da bi bilo predstavitev parka, tukaj, kjer je grlo, da bi bilo recimo neko zunanje glasbilo, kjer je srce, bi bile, ne vem, mogoče spomenik Rudolfu Maistru ali pa besedili zdravnice ali kaj takega, kjer bi poglabljali to ljubezen do zemlje, do domovine, do neke pripadnosti, ki je, kamor vsi skupaj pripadamo. Potem je tukaj glava, kjer je bilo tako jasno, da je treba urediti neko ognišče. In na tej točki, kjer je zdravilna, sem razmišljala, da bi bilo mogoče smiselno izvesti neko, nek labirint, seveda, ki po svojem načrtu glede na prostor, ki, ga, ki je tukaj aktualen z vsemi svojimi energijami. Predvidela sem recimo tukaj nek griček, zato da bi tukaj, kjer je trebuh, lahko ustvarjali nek prostor za mladino, ker bi lahko zadej sicer bili na skritem področju ali oziroma malo maknjenem, ampak bi bili seveda na znanem in varnem področju. Tako da to je bil moj izris, potem pa sem na osnovi teh načrtov določila zakoličbene točke, to so te T1, T2 in tako naprej, to so koordinate v prostoru, ki jih podaš geodetu, da on dejansko zakoliči vse te točke in se lahko po teh točkah izvede na točno tem mestu ognišče, na točno teh mestih poti, zdravilna točka in tako naprej. Tole recimo en teh načrtov, ko so kotirani deli poti z radi zakoličbenimi točkami. Pripravila sem načrt nadstrešnice v parku, to je recimo fotografija, ko so začeli postavljati nadstrešnico in to je fotografija, ki je zdaj, to sem slikala pred včerajšnjim. To je prostor, kjer uporabniki izvajajo tai chi, jogo, ne vem, upokojenci imajo do podnevih tukaj telovadbo in tako naprej. In seveda to je to centralno ognišče, kjer se ob solsticijih organizira kres. Še posebej je bil tisti prvi kres, ko se je aktiviral prostor parka, ko se je zakuril na poletni solsticiji leta 2018. In prek tega kresa tukaj se je tudi aktiviralo vpliv na celotne Domžale. Tem so se postavljale klopce, oprema, tukaj je zelo diskretno še oblikovan ta labirint, ta zdravilna točka, glede da to, da pač ni na tej zemlji, ki je bila del parka, je še vedno, se mi zdi, dokaj urejen, ampak seveda rabi kar nekaj še, da bo to prava energijska točka. Tole je ognišče, ki je pripravljen na naslednji kres, ki se bo zgodil na zimski solsticiji. Oblikovan je ta prostor okrog ognišča, kjer udeleženci lahko posedijo in spremljajo dogodke. Tole recimo tabla, ki stoji tam na obrazu ob vstopu v park, ki govori, kaj je geomantija in kako je zasnovan park. Tule je recimo nakovalo za sproščene energije in ki dodatno daje neko energijo ognja, moči, ki spodbuja to točko aktivacije. Tole je ena fotografija iz praznovanja solsticija in tole je še ena fotografija iz zraka, ko se vidi po te organske oblike poti, vidi se teh 9 hrastov in 4 točke okrog, ki vse dodatno aktivirajo to točko ognišča
glave tukaj na sredini. Torej, jaz sem iz geomantijske analize vse te smernice vnesla v načrte, pripravila za poličbeni načrt, kot ste videli, in potem so izvajalci to izvedli. Zavod je zdaj aktiven skrbnik prostora, oni ga čistijo, ga organizirajo, vse te dogodke, neke krose imajo otroci, pa kres za solsticije in tako naprej. Mislim, da je to zelo lep primer enega uspešnega sodelovanja, predvsem pa je zelo plastičen, ki se lahko prenese tudi na snovanje objektov, kjer je situacija sicer malo drugačna, ker je v projektiranje objektov seveda bolj vključen birokratski sistem, ki pa je precej rigiden in tog. A skladjem vseh sodelujočih je končni izid lahko vseeno lep in uspešen. Še ena iskrica za konec, ki sem jo uvedla v zadnji sobotni prilogi med pismi bralcev. Če so vse sposobnosti in druge okoliščine med ekipami in ali športniki enake, vedno zmaguje tista ekipa, ki deluje na višji intelektualni ravni. Avtor tega teksta, te iskrice, je profesor dr. Konstantin Momirović, zagrebški kineziolog in metodolog. Jaz bi sicer besedico intelektualni kar izpustila, a sporočilo je več kot jasno. Mislim, da je ključno skladno sodelovanje ekipe. Hvala lepa. Najlepša hvala, Sonja, za tole prezentacijo in pogled v arhitekturno snovanje in načrtovanje. Naj tukaj sam dodam, da je tak način načrtovanja uveljavljen v Nemčiji in v severnih državah oziroma ponekod po nekaterih regijah v Nemčiji celo se zahteva pregled energijskega stanja, vitalno energijskega stanja zemljišča za pridobitev gradbenega dovoljenja, tako da ja, v Sloveniji pa se trudimo in orjemo ledino še naprej. Naslednji se bo predstavil s svojim prispevkom sonaravna gradnja in naravni gradbeni materiali Anton Pugel, gradbenik, ustanovitelj in direktor podjetja Gnezdo d.o.o. je zavezan globoki gradbeni ekologiji brez besede če ali to da. Išče nove poti v sonaravnosti gradnje. V tujini in doma se že vrsto let povezuje s proizvajalci, ki ne prisegajo na kompromise in njihove storitve in produkte zastopa v Sloveniji. Povezan je z različnimi inicijativami gradnje ekonaselji v Sloveniji in deluje, lahko rečemo, za dobrobit skupnosti. Moje ime je Anton Pugel, sem direktor podjetja Gnezdo. Zdaj, v bistvu po izobrazbi sem klasični gradbenik in večino, vsaj na začetku, sem pač opravljal dela v klasični gradnji, se pravi, nepovratno spreminjal zeleno v sivo. In seveda sem se začel spraševati, da obstajajo še druge poti, je še kakšna druga možnost, se lahko pač zgledujemo po nečem, kar je bolj ekološko, bolj naravno, kar manj škoduje okolju, kar manj škoduje v bistvu, kar manj povzroča manj odpadkov. In zato sem se pred 15 leti odločil, da končam s klasičnim gradbeništvom in začnem z ekološko gradnjo. Vzgibe in vzglede sem dobival pri adaptacijah za spomeniško varstvo. Tam sem videl, kako so včasih zelo premišljeno uporabljali gradiva, vedno znova jih uporabljali, reciklirali in to me je nekako navedlo, da smo šli v to smer, v sonaravno gradnjo. Zdaj, fino je, da vam pojasnim, kaj za mene pomeni sonaravna gradnja, kaj sploh je sonaravna gradnja. Zdaj, sonaravna gradnja je naš odnos do predmeta, v katerega želimo posegati. To je naš odnos do okolja, naš odnos, da s svojim posegom naredimo čim manj škode v okolju. Ne. To tudi pomeni, da čim manj posegamo v zemljino, se pravi, ne spreminjamo trajno parcele, na kateri želimo zidati. Sonaravno pomeni, da se zavedamo, v bistvu, da bo ta naša gradnja ostala tu tudi za naslednje generacije, se pravi,
moramo gledati stvari široko. Z arhitekturo pa obliko se nekako zgledujemo po nekako vzgledih, ki so že v okolici, ne poskušamo izstopati preveč. Ne. To je v bistvu tisto bistvo sonaravnosti. No, pomembno je tudi to, da z našo gradnjo v bistvu povzročamo ali pa pridelamo čim manj smetine. Zdaj, to je ta sonaravni odnos. Zdaj, naravni gradbeni materiali so pa v bistvu ponavadi direktno vzeti iz okolja, za njihovo proizvodno je vloženo zelo malo energije, ne vsebujejo sintetičnih dodatkov, cementnih veziv, raznih umetnih mas. Materiale načeloma po uporabi lahko zavržemo, kompostiramo, ni potrebna reciklaža ali odlaganje nekje kot neki nevarni odpadki. Zdaj, to v bistvu naravni materiali so tudi, mislim, težko jih prepoznamo, če nimamo celovite informacije, se pravi, informacija pomeni celovita deklaracija, na kateri piše čist vsak v bistvu sestavo, kompletno sestavo materijala. Ne? In to mora biti pojasneno, kaj je v materijalu. Tako mi lahko se odločimo, kateri materijal je naraven in s tem v bistvu podpiramo pozitivne stvari. Ne? Naravni gradbeni materiali so v bistvu sestavljeni iz osnovnih naravnih gradiv. Zdaj, kot osnovna naravna gradiva štejemo različne materiale, narejene iz ilovice in gline. Potem imamo v bistvu toplotne izolacije, ki so iz rastlinskih in živalskih vlaken. Potem mogoče ne bo znani materiali, narejeni iz gašenega pa hidravličnega apna. Pa naravna veziva, kot so škrob in kazein. Danes, ker se ti materiali vse več uporabljajo, se v bistvu ustvarjajo že kompoziti iz teh materialov. Ne? Tako recimo je znan kompozit konoplji beton, to je v bistvu mešanica hidravličnega apna po konopljnega drobirja. Tukaj na tej sliki vidimo prvo hišo, narejeno pred 3 leti v Slovenski Bistrici. To je v bistvu konopni beton v kompletu, hiša narejena iz tega. Potem imamo razne suhomontažne sisteme, ki se v bistvu uporabljajo v zadnje čase. To so v bistvu suhomontažne plošče, izdelane iz ilovice, gline in konopljenih vlaken. Zdaj, najbolj pomembna stvar, ki se pa dogaja, je pa v bistvu biokemija. Se pravi, z biokemijo želijo z naravnih sestavin ustvariti veziva, ki jih drugače v naravi ne najdemo in so biorazgradljiva. Ker največji problem so danes v bistvu polimerna veziva. In skoraj vsi materiali, ki jih poznamo in jih danes kupujemo, barve, olje za zaščito lesa, razni silikoni, vsi vsebujejo polimerna veziva. In ta polimerna veziva, ko enkrat zaidejo v vodo s pranjem, recimo že urodja, jih iz vode zelo težko ločimo ven, oziroma skoraj jih je nemogoče. Tako se ta plastika pojavlja vse povsod. Ne? To je nek velik problem, ki se zdaj v bistvu zadnje čase rešuje. Zdaj, pogledajmo, kakšni izdelki so na voljo, izdelki iz teh naravnih gradiv. Zdaj, dotaknem se bomo samo najbolj osnovnih, ki pa najbolj pomembno vplivajo na našo bivanjsko klimo. Se pravi, danes največji del časa preživimo v zaprtih prostorih, zato je v bistvu uporaba naravnih materialov v notranjosti izrednega pomena za vaše dobro počutje pa za zdravje. Tukaj na tej sliki vidimo recimo, to je Jemen, puščavski Manhattan, to so v bistvu 300-400 let stari objekti iz bite ilovice v kombinaciji z lesom, to so tudi 7-nadstropni objekti. Pravi, ilovica je nek v bistvu v naravi pogosto prisoten material in zaradi svoje sestave ključno prispeva k zdravemu bivalnemu okolju
Ilovica namreč odlično vpliva na vlago v prostoru in zaradi velike vsebnosti negativnih ionov ter silicijevih soli vpliva na naše počutje. Zdaj iz ilovice najbolj tak znan pa najbolj uporabljen produkt iz ilovice so ilovnati ometi. Ilovnati ometi so zmes ilovice, peska in rastlinskih vlaken. Tu gre že za pripravljene mešanice, ki se zmešajo zgolj z vodo, nanašajo se ročno ali strojno, podlage so lahko različne, katerakoli podlaga je v redu. Ne. Se pravi, kar danes veliko gradi z lesom, je oživljena ponovna tehnika umetavanja na les z trstičnim pletenjem. Ta v bistvu omet v leseni hiši omogoča, da ima hiša vsaj neko akumulacijo in v bistvu uravnava vlago nekje med 45 in 55%, kar je v bistvu idealno za življenje v hiši. Se pravi, obstajajo različne možnosti površinskih obdelav, se pravi, gre tukaj za bolj grobe, zelo fine, popolnoma ravne ali arhaično krive, lahko jim dodajemo organska vlakna, lahko celo dišave v ilovico. Ne? Z raznobarvnih ilovic so izdelane tudi ilovnate barve. Ilovnate barve so v bistvu barvne gline ilovice, katerim je dodan škrob kot vezivo. Uporabljamo jih pa predvsem na ilovnatih umetih. Ilovica se lahko uporablja kot gradivo, gradbeni material za stene. Tukaj vidimo stene iz bite ilovice, pri nas bolj znana butane stene. Zdaj na tej sliki vidimo zgoraj objekt v Švici, Ricola center. Spodaj je v bistvu največja stena iz bite zemlje, ki smo izvedli na inštitutu RCSZU v Ljubljani. Zdaj, to so primeri zunanje uporabe, ampak najbolj pogosto pa to zbito ilovico uporabljamo kot notranji dekorativni element, ki tudi poveča akumulacijo objekta. Seveda so pri modernih objektih najbolj pomembne v zadnjem času zaradi energijske varčnosti toplotne izolacije. Zdaj mi najbolj prisegamo na konopljeno izolacijo, ker konoplja ima najdaljša in najmočnejša vlakna in je zato zelo primerna za toplotno izolacijo. Z njeno proizvodno uporabimo zelo malo energije, pač konoplja se poseje požanje, raznitka, zlepi. Ima enake koeficiente izolacijske kot ostale izolacije, nič pa ne draži kože, ne pika, v bistvu odpadke lahko zavržemo, skompostiramo, če se pa namoči in posuši, pa ne izgubi svojih lastnosti, to, kot je to značilno za vse ostale izolacije. Naslednja taka naravna izolacija je izolacija iz oljke volne. Ima take podobne lastnosti kot konoplja, s tem pač, da je vir, ne, so pač ovce, ne, tako da, mogoče, ki se strižejo recimo enkrat, dvakrat na leto. Ne. Tretja izolacija, ki mi zelo pogosto uporabljamo, to je pa izolacija iz trstičnih plošč. Najbolj pogosta uporaba teh plošč je kot notranja izolacija na starih kamnitih zidovih, tudi v pečnih, ne, ker trstika raste v vodi in je zelo odporna na vlago, lahko direktno na njo izvedemo ilovnati ali pa pneni omet. V bistvu najbolj znano vsem gradben material je apno. Zdaj v bistvu večina slovenske dediščine stavbarske je izvedena v apnu. Zadnja desetletja, bi rekel tako, za 40 let, 30 let nazaj se je tem apnenim materialom začelo dodajati cemente, gipse, polimerna veziva, vse z namenom poceniti izdelek, pa pospešiti način gradnje. To je v bistvu, take mešanice v bistvu ne omogočajo dihanja sten, nimajo več lastnosti apnenih umetov, tako da se je v bistvu veliko teh stavb pokvarjalo s temi materiali.
No, v zadnjem času se pa v bistvu pojavlja rešitev, to je pa hidravlično apno. Hidravlično apno, če ga dodamo malo tam, dobimo enake rezultate kot prej s cementi, pa s drugimi dodatki, ne, ampak v bistvu pa ohranjamo to pH vrednost apna, pa v bistvu vse te lastnosti, ki jih ima apno. Ne. Zdaj, pri apnenih materialih je tako danes mogoče v bistvu dobiti, pa uporabljati v bistvu apneno lepilo fasadno, recimo imamo čiste apnene barve brez dodatkov, izravnalne mase iz apna, potem razne sanacijske, sušilne umete, vse čisto čiste apnene materiale. Zdaj, seveda, najbolj pomembna stvar v hiši je barva, ker ona dejansko določa v bistvu, in ona je naš stik s prostorom, ne, in ona določa, kakšna bo paropropustnost v bistvu v steno. Se pravi, koliko se bo pač vlage odvečne lahko akumulirali v stene in koliko bojo stene lahko te vlage oddale v prostor, ne. Največji problem danes so v bistvu razne plesni, ne, ki se pojavljajo. Zdaj, vzrok za nastanek plesni je sintetična barva. Sintetična barva dejansko ne upija vlage, ki iz raznih razlogov, predvsem toplotnih mostov, nastaja na steni. In to je odlično gojišče, se pravi, vlažni deli na steni so odlično gojišče za plesen, ne. Zdaj, apno pri tem, s tem svojim visokim pH faktorjem, to dejansko preprečuje, omogoča pa tudi vlagi, da se v bistvu akumulira v podlago. Zdaj, za naravne barve so značilne potem, da imajo naravna veziva. Zdaj, to je v glavnem kazein, imamo mlečni pa rastlinski kazein, pa škrob, ne. In to je to, s čimer razpolagamo trenutno pri vseh teh naravnih gradivih. Zdaj, barvam in umetom lahko dodajamo naravne pigmente. Pigmenti so narejeni iz zdrobljenih zemelj, raznih mineralov, so pa to tudi železovi oksidi in te barve so v prahu, pigmenti so v prahu, in jih zmešane z vodo dodajamo barvi ali pa umetom. Zadnja v bistvu, oglejmo si še nekaj zdaj primerov moderne naravne gradnje. Zdaj, to bo nekako povezalo vse to, kar sem vam prej povedal, v neko celoto. Videli boste, da v bistvu gradnja z naravnimi materiali ni izključno vezana na neko ruralno in arhaično gradnjo na podeželju. To je pomemben, da vedno znova ponavljam, pri teh primerih, ki bom pokazal, ne gre toliko za moj okus ali pač objekte, ki v popolnosti sledijo so naravnosti ali skromnosti. So pa dober primer, kaj vse je mogoče in kako se z ekološkimi materiali danes gradi v Sloveniji. Ne. Zdaj, največ naših objektov so lesene montažne hiše, izvedene v sistemu križno lepljenih masivnih lesenih plošč. To pomeni, to je sistem IQ Wood, ne, ta les ni ne zlepljen, ne žebličen, ne šraufan skupaj, ampak je enostavno mozničen. Se pravi, kompletno cela hiša je zmozničena skupaj. Ne. Zdaj, take gradnje izvajamo z nekaterimi podjetji, ki so prepoznala tudi to kot neko nišo za enkrat. Ne. Tako da, no, bom kar nadaljeval. To, kar gledamo sedaj, to je hiša v Kamniku. Lastnik hiše je lastnik podjetja EcoArt. Tukaj gre za masivno leseno gradnjo, zunaj je macesen, nič pobarvan, hiša je izolirana s konopljo, znotraj pa v bistvu ilovnati omet pa ilovnata barva. En tak zelo lep primer naravne gradnje. Tukaj imamo naslednji objekt, ki se zdaj trenutno zaključuje v Ivančni Gorici. Posebnost tega objekta je ta stena iz bite ilovice tukaj spodaj. To je stena velika 4×3 metre, debela 30 cm. Narejena je pa iz raznobarvnih zemelj, ki se pač najdejo v okolici. Imamo črno, rdečo, belo, okr, rjavo. In ta stena nekako zagotavlja te leseni hiši akumulacijo. Ne? Zdaj, še nekaj zelo zanimivega pri tej hiši, ta črna fasada, ki jo vidite zgoraj, na zgornjem delu, to ni les pobarvan,
ampak je dejansko je les ožgan do črnega in v bistvu premazan z lanenim oljem. Zdaj, to je take fasade ne obnavljaš nikoli. To je pač večno. Ne? Naslednji objekt je hiša v Begunjah. Tukaj gre spet v bistvu za Aiki Wood sistem, noter obdelan z ilovnatimi umeti, direktno na les, ne, in pobaran z ilovnatimi barvami. Toplotna izolacija, so lesna vlakna. Zanimiv je ta stena z veliko okni. Ne. To je ta objekt. Potem je pa tukaj v bistvu hiša, ki smo jo lansko leto gradili tukaj s podjetjem Lumar. Sicer ta hiša je v Avstriji, zelo tako v bistvu tudi, mislim, dober primer, ne, gre za Aiki Wood sistem, ne, se pravi to masivno gradnjo. Zunaj v bistvu so termično obdelane macesnove deske, nič pobarvane, se pravi samo termično obdelane. Znotraj imamo steno izbite ilovice, ki služi za akumulacijo. Vsa hiša je umetana z ilovnatimi umeti, pa pobarvana z ilovnatimi barvami. Naslednji primer, hiša Travnik v Kamniku, spet enak sistem, masivna lesena gradnja, toplotno obdelani macesnovi opaži zunaj, noter pa ves interjer v ilovici, v naravnih oljih, obdelan z ilovnato barvo, belo, uporabljena so tudi v bistvu ekološka olja za zaščito lesa. To so v bistvu neki taki, mogoče sem zdi, da te objekti malo izstopajo, ampak točno to sem hotel pokazati, ne, da v bistvu se gradi z naravnimi materiali take zelo, bi rekel, bogate in bi rekel, zahtevne objekte. Ne. To, no, za mečkan vtisa. Zdaj, se pravi, pred nekaj let smo v Ljubljani odprli center sonaravne gradnje, zdaj v tem centru želimo, no, oziroma so predstavljene vse tehnike, ki se razvijajo ali obstajajo v tujini. Se pravi, tukaj v bistvu lahko dobite nasvet, tukaj izobražujemo izvajalce, arhitekte, kupci so, pač jih podpremo in pokažemo, kakšne so možnosti. Ne? Tako da v bistvu imamo nek prostor, kjer lahko v bistvu dobite vse te informacije in se pač tudi povežete z izvajalci. No, to je z moje strani vse. Jaz upam, da sem vam malo prikazal, kaj vse je možno, za kaj več pa v bistvu je, pa potrebujemo več prostora, več časa. Hvala. Hvala lepa, Anton, za to predstavitev ABC-de, lahko rečemo, sonaravne gradnje. Absolutno zelo navdihujoče, da mislim, da se lahko vsakdo potem obrne in poslužuje tega. Jaz vas bi zdaj tudi spodbudila, da si kakšna vprašanja napišete, tako da bomo se lahko na koncu pogovarjali, jaz jih imam že kar nekaj. In bi nadaljevali... Oprosti, Karin, Anton, ja. Sam, če greš še ven iz prezentacije, tako super. Kar izvoli, Karin. Ja, zelo me veseli, da se klima oblikuje v tej smeri sobivanja skupnosti in da pod to res v to skupnost vključujemo v bistvu vse, ne seveda ljudi, ne samo, ampak tudi naravo, okolje, vse, kar nas obkroža in verjamem, da bomo do konca današnjega srečanja odprli še veliko vidikov in verjetno tudi vprašanj. Naslednja se nam bo predstavlja Ljuba Južnič s prispevkom Vrt kot hologramska zdrava celica družine. Ljuba je agronomka, avtorica knjih o govorici rož in telepatiji, geomantka in podjetnica. Njeno delo temelji na raziskovanju in odpiranju novih poti v zelenem turizmu, povezanim z ekološkim kmetovanjem in oblikovanjem trajnostnih terapevtskih vrtov v stilu sonaravne hortikulture. Njeno poslanstvo je širiti zavest nove energije, kar uresničuje tudi kraju, kjer živi. K
ker zmožen so ustvarja naravni resort Rožni vrt pri Fari, na Kostevskem, če lahko dodam. Ljuba, izvoli. Še mikrofonček, tako. Ja, ja. Evo, pozdravljeni tudi v mojem imenu. Ja, vrt je moja tema. Kot holografsko zdravstvo družine želim na nek način v bistvu to, ta pomen vrta poudarja skozi to. In kaj je to, kar daje vrtu živost, oziroma kaj manjka, se sliši? Kaj manjka, kar je bilo moje ključno vprašanje, ko sem dala to poglobljeno razvijanje, kaj je to, kar v vrtu naredi vrt živ. Govor so mi dale rože, tiste žive rože, stare rože iz babičinih vrtov. Mikrofonček, če vključiš. To, ampak je, zdaj imam pa nekaj, neenkrat ne gre naprej. Ja, prej ti je šlo. Tako ja, da, je šlo. Ja. Obšer, še enkrat. Zdaj pa mislim. Zakaj pa zdaj to, ne? Poskusi zdaj naprej. Ne. No, krasno. Juše. Ja, ja, ponovimo vajo. Mogoče isti problem, kateri screen share je izbran. Ja, ja. Ja, kar še enkrat probi, bomo počakali, ne, ker je vredno. PowerPointova projekcija poskusi. Drugač bomo pa kakšne dihalne vaje izvajali, če se bo to ponavljalo. Ti prej normalno naprej. Ne, zdaj neče. Zdaj še enkrat od začetka. Zdaj tako. Smo na vezi? Ja, zdaj se povezuješ. Poskušaj iti naprej. Ja, ja, zdaj je. Zdaj je, ja. No, ja, večkrat okay, nikoli super. Treba ponoviti vajo, da zdaj deluje, ja. Kar izvoli. Dobro, tako da zdaj nadaljujem, ja. Že v daljni preteklosti so govorili o vrtovih kot v terapevtske namene. Vrtnarjenje je delo s tišino in ne kako težaško delo v tišini. Ne? Vrtnarjenje je povezovanje z rastlino, izmenjava, pretakanje energiji in komunikacija na ravni duše. V vrtu se enostavno naravno poravnamo. Kaj je zdaj to, kar čutimo in kakšen občutek dobimo, ko slišimo besedo vrt? Kaj se nas dotakne? Jasno, da smo pri teh naravnih vrtovih, kjer se ne uporablja nobenih kemij. Verjamem, da se strinjate, da je to skupni imenovalec vrtu beseda lepota. O tem bi rada rekla to, da je lepota eno duhovno čutilo. Tisto čutilo, ki spada v bazen 95 še neozaveščenih človeških čutil, ki pa prihaja z duhovne ravni. Definicija vrta je zelo kar malo z več vidikov poskusila nas vse spodbuditi, da potem tudi malo začnemo o tem razmišljati. Vrt je živ prostor z izjemno biološko pestrostjo flore in favne. To je tako nad zemljo kot pod zemljo. In jaz v teh mojih raziskovanjih prišla do tega, da tako med vidnimi in nevidnimi bitji, ki prihajajo iz ta inteligence narave tudi, vrt je zaokrožen, zaključen organizem, kjer nešteta elementarna bitja in druga bitja konstantno in neprekinjeno skrbijo za procese življenja in neprekinjeno povezavo med fizično in duhovno dimenzijo življenja. Zato hologramska celica se je izpeljana iz besede celota, holos po grško pomeni holo, ne, in grafe pisati, risati. Torej, holon je zaključen organizem prostora, družine, je celosten, fizično in duhovno delujoč, sestavljen je iz samostojnih delujočih celic, celot,
ki se skupaj med seboj povezujejo v en celoten organizem. Jaz vrt vidim tako vzročno zdravo celico, ki vpliva na počutje celotnega organizma in ima nalogo vzpostaviti eno edinstveno kvaliteto in harmonijo v prostoru kolona družine. Da bi pa to še malo utemeljila, bi šli mogoče mečkeno v preteklost, da bi da bi na nek način ozavestili to neverjetno povezavo oziroma pomembno soodvisnost rož in, in pa človeka. Ne glede, da je bilo v preteklosti vedno prostor namenjen predvsem gospodarskemu delovanju, je bil vedno ob hiši vrt. Ob hišni vrt, se veste, tisti tipični buhteč, cvetoč, prostorček, v njem najdeš vse. A ne? Po Sloveniji mu rečemo na različne načine, gartel, segreda, vrtac. Gledam, sem obudi spomin na en zdravi kaos, bujno rastočih vrst rož in rastlin. V grajskih vrtovih so se začeli zametki parkovnega oblikovanja. Oblikovanje vrta kot prostora namenjenem druženju, sprostitvi, pomembnosti lastnika. V teh vrtovih so vrtnari začeli preizkusiti prve kulturne rastline, tako zelenjavo in poljščine in seveda tudi cvetje, ki so jih prinašali iz drugih kontinentov. To isto se je dogajalo seveda tudi v zaprtih samostanskih vrtovih. Tu so tudi preizkušali kulturne rastline, tu pa so bili, ampak tukaj pa je že bilo ta pomen, zaprti prostori tišine, ki so bili namenjeni delu s tišino in v tišini, molitvi in eni vzgoji rastlin. Stalnemu povezovanju, opazovanju rasti in pa seveda tudi bolj ali manj zavestnemu poglabljanju v univerzalne resnice življenja. Jaz bom še en korak nazaj, ker v teh mojih raziskovanjih sem prišla do enega zaključka, da pravzaprav rajski vrt predstavlja neke vrste prasliko vrta oziroma arhetip vrta. Gan Eden je po hebrejsko vrt užitka in lahko se spomnite vse tipične lastnosti, ki jih opisujemo rajski vrt, povezava, izmenjava človeka in narave na različnih nivojih, tako med fizično in duhovno dimenzijo življenja, slika tega buhtečega, cvetečega prostora z drevesom na sredini. Tako da jaz se trdim, upam celo reč, da predstavlja pravzaprav ta vrt, rajski vrt, začetek manifestacije življenja v fizični obliki. Zdaj, sodoben človek je postavil hišo na sredi vrta, ja, svoj fizični dom na sredi Božjega vrta, lahko rečemo, tako da z obkrožen so to pisanostjo cvetov, plodov in ki nekako sporočajo, tu si doma, ali pa nas spominjajo, tu si doma. Opazovanju procesov rasti rastlin se vzpostavi eno duševno ravnotežje, odpravi se stanje strahu in tesnobe. Zakaj? S tem, ko mi pozorno posvetimo se delu okoli rastlin, se srečujemo z jasno zgradbo praslike rastline. Ta ima eno svoj namen in tisočletje staro osnovo. V vrtu čutimo, da smo del stvarstva in iz njega lahko potem črpamo vse to neminljivo energijo, ki nam daje potem več življenjske kakovosti in tok. Ja, in počutja. Zdaj, da bomo šli mečkano v praktično, v to, kako lahko uporabljamo to in kako oblikovati vrt v zdajšnjem, sodobnem času,
Jasno je, da je kulturna krajina tista, ki pogojuje in vse te danosti v prostoru, ki pogojujejo, kater tip vrta bomo izbrali. Ampak še enkrat bi rada poudarila, ker sem dala tudi tak naslov, da jaz v obhišnem vrtu vidim najboljši model hologramske zdrave celice družine. Ta je kot ena živa, rastoča lekarna in nahrani vsa naša telesa. Zelenjava fizično telo, začimbe, čustveno, čutila, zelišča so kot nekakšni terapevti, so kombinacije in rože nahranijo duhovno telo, dušo. Kot sem že rekla, ob hišni vrt, jasno, da mi oblikujemo zdaj to naše življenje in naš vrt predstavlja nam neko vrste dnevno sobo na prostem. Se oblikujejo atrijski vrtovi in pa zelo zanimivi so zdaj te gozdni vrtovi, vedno več se jih tudi na umeten način oblikuje. To je naravn travnat vrt z gozdnim robom avtohtonih rastlin. Tle ni stroge meje med naravnim in razporeditvijo rastlin v našem prostoru. Tako da tip vrta lahko svobodno izbiramo. Pomembno je, da se na nek način ob tem zavedamo in prepoznamo vrt kot organizem. Sama sem jaz v teh raziskovanjih nekih spoznanj z vami. Mi ne vidim pod skelet kosti tega našega, če ga primerjam s širšim organizmom. Pomembno je eno peče drvo, lahko na parceli ali pa nekje v bližini, na starejše, ki res deluje kot hrbtenica in res omogoča ta pretok in to vertikalno vodo in to širšo povezanost v prostor. Zelo vrtna prst, v kateri vse raste, je kot neke vrste meso, grmovnice, nižje grmovnice kot nekako organi, različni organi, to potem lahko zbiramo, rože in trajnice, tiste trajnice, ki pač po zimi na nek način izginejo iz vidnega in so v ritmu teh letnih ciklusov, so kot kri življenjske tekočine, oni prevajajo te etre življenja. In pa še vedno te enoletnice, ki imajo to vsakoletno novo seme in nov impuls na novo zrastejo iz semena, vnaša element zraka, tega astralnega telesa našega in ta element lepote, o katerem sem že govorila. Mal sem bila korajžna, ker sem šla še risati procese rasti, ker je to kar precej časa vzame, tako da bom zdaj tukaj ostala samo zelo natančna pri semenu. Kako pomembno je to živo seme, da lahko potem govorimo o tem, da imamo tudi živ vrt. V semenu je pravzaprav vse od rastlini. Povezava so duhovno sliko, prasliko rastlinske družine in vsi potencijali za kakršnekoli lastnosti, ki jih lahko ta rastlina razvije. Tako da se lahko zgodi vzklitje semena, so potrebna številna elementarna bitja. V sklitju se mi zgodi res ena posebna alkemija, elementarne bitja ognja in vode in zemlje morajo spostaviti posebno sodelovanje, da se lahko razvije ta prva srčna korenina in takoj prva dva sklična semena, ki se začnete razvijati naprej s pomočjo vseh teh elementarnih bitij vode. Zanimivo je to, kar sem mi razkrila, ta raziskovanja, da se mora v bistvu rast končati, da lahko pride do formiranja spet sveta, ko vstopijo še elementarna bitja zraka, tako da in spet ognja,
ko se formira seme. Toda, na nek način lahko vidimo, kakšna kemija življenja se pravzaprav stalno dogaja v vsaki najmanjši rastlinci, ki podne cvet. In kako pomembno je to, da živo seme, ki ima reprodukcijske sposobnosti, pomeni tisto seme, ki lahko ponovno naslednjem letu da novo rastlino. Ne govorimo o hibridih. Mi bomo v vseh teh vedenjih potem lažje si prostor v svojem vrtu uporabili na način, kakor bo nam odgovarjalo, odvisno, kakšen mene ga bomo uporabljali, bomo gojili več zelenjave, ali bomo vrt namenili tisto grajskemu imunu za uživanje. Kakorkoli, tudi nekoč, ko ni bilo dosti prostora, je bil ob hišni vrt, v hišnem vrtu poleg zelenjave in zelišč vedno tudi cvetje. In to cvetje je prinašalo ta prostor, kjer bivamo, ta astral in ta, to pomembno živost. Z vsemi temi elementarnimi bitji, ki sem jih že omenila. Rastline so pač ta beseda, skozi katero bomo mi prvo ureditvi vrta z njimi sodelovali in skupaj z nami bodo potem oblikovali tak prostor, da nas bo podprl. No, to pač ja, tako. Rože, hrana za dušo, knjiga Pod okriljem kapucinke je moje avtorsko delo. Njej sem strnila vsa ta raziskovanja in ugotovitve, ko se meni postavilo vprašanje, kaj manjka. Ob enem takem zelo lepem, novem vrtu, z prelinsko pravilno urejenem in krasno vso naravno hišo, grejeno hišo, pa vendar sem ob tam v obisku tega vrta ostala prazna in ni bilo živosti, ki je običajno začutim, ko pridem v vrt. Ja, to me je bil moj impuls, da sem začela raziskovati, kaj je to, da daje prostoru okrog nas živost. In odgovor sem dobila pri teh starih rožah iz obhišnega vrta in to je tudi moja vornost. One so mi razlagale vse to, kar jaz zdaj vam razlagam, te proces rasti, povezave. Vrto one prinašajo tudi duhovno razsežnost in o tem, kako delujejo elementarna bitja, katera vsa bitja, tudi angeli prostora, pa varuhi, pa rastlinska mama, rastlinski oče. Ogromno teh stvari, ampak to je v knjigi in seveda ni dovolj časa, da kaj več o tem povem. Nujno pa lahko še povem to, da se vsaka noč naša duša srečuje z vsemi temi biti, in nas vodi potem k tisti rastlini, ki jo pravzaprav našo trenutno potrebuje oziroma jo potrebujemo za ponovno poravnavo. To sem jaz potem poimenovala kot nočne terapije. Zdaj, še prav ni veliko časa, ampak varuhinje prostora, saj imenovati moram jih par teh rastlin iz obhišnega vrta, ognjič, kapucinka in žamica ali tagetes, to so vse stransko koristne in uporabne, tako za rastlino, kot za rastline, kot za človeka, v vrtu ne smejo manjkati. Tako da, tako pravilo. Te trajnice, tiste stare trajnice, ki po desetletja na istem mestu, potonika, hortenzija, te so tiste, ki ponovadi pomagajo tudi hibridno vzgojenim prišlekom, ki jih prinesemo v vrt, se spomniti njihovega poslanstva in njihov načina funkcioniranja in povezovanja, tako da potem tudi oni lahko oživijo. Enoletnice, dvoletnice, cinje, kozmeja, mak, one vedno znova prinašajo ta nov impuls, vsakoletni impuls življenja. Od rasti, od vzklitja do rasti, cveteja in ponovnega oblikovanja semena. No, čebulnice, tulipani, narcise, tudi te so zelo pomembne. Verjamem, da se vsem tem marsikomu pač
upam, da. Kako to ustvariti, tak živ vrt? Jaz lahko ponudim pomoč knjigo gospe Jožice Golob-Klančič. Ona je staranila vse svoje dolgoletne izkušnje kot krajinska arhitektka in potem vzgajiteljica trajnic v svoji vrtnariji v Vitovljah. Trajnice za pametne lenuhe je knjiga, pri tem projektu sem sodelovala tudi sama, strokovna urednica, tako da smo te njene vse zapiske strokovno oblikovali v smiselno celoto, tako da grejo glavja od načrtovanja v toj faze, ko mora zjasniti ideje, želje, ideje, dati na papir ali si najeti vse te analize narediti, potem izvedba, vrstni red, kdaj, kaj in kakšne zemlje potrebujemo, vse ta pozornost, vzdrževanje, da imamo vse v pravem času, da je potem res več časa za uživanje v vrtu in obnovo, vse na svetu se stalno spreminja, tudi v vrtu imajo rastline svojo fizično minljivost, tako da je potrebna vsako tako čas obnova in na drugem delu knjige še avtoričine ljubljenke. Tako, jaz bi sem še omenila nekaj naših dobrih praks, ki se trenutno izvajajo v naravi, v resnici. To je park Knoflica na Škofljici, za parkom Čutil, vrtom Čutil, pa potem na Goričkem na socialni kmetiji Korenika terapevtsko-cvetlično-meditativni vrt, v terapevtskem parku cvetlično-meditativni vrt. Te se izvajajo zdaj, te projekte smo delali skupaj z krajinsko arhitektko Kajo Šprljan Bušič, ki bo to danes naša gostja, in Ines Hrdalo iz Fakultete za krajinsko arhitekturo v Zagrebu. V prvem projektu so sodelovali tudi arhitektka Sara Kočevar. In naš še en primer dobre prakse je seveda pri nas doma pri Fari, ob Kolpi, kjer z možem oblikujeva vrt kot naravni wellness ali naravni resort, kakorkoli. Vse te fotografije, ki sem jih danes prikazala iz teh naših različnih tipov vrtov s hišami na sredini, mi to združujemo pod skupnim imenom Rožni vrt pri Fari. Naše hiše in vrtove obnavljamo sonaravno, ohranjati želimo pridih avtentičnosti krajine. Fara, ta vas, kjer živim, je tudi središče zdravilne pokrajine Sipolpe, tudi romantično oblikovano in opremljeno območje od izvira Kolpe in Čabranke, tako do Bele krajine, na obeh brogovih reke Kolpe. In če bi si kdo kdaj želel, tudi v ta svet vodimo, imamo pripravljeno meditativne sprehode in vrtne terapije, to pa oblikujem s kolegico Marto Blaževič, biologinjo iz vasi Hrib nad izvirom Kolpe. In takole, hvala za pozornost. In Cicero je že nekoč rekel, če imate vrt in knjižnico, imate vse, kar potrebujete. Tok z moje strani. Upam, da nisem preveč predolga. Ja, hvala lepa, Ljuba. Jaz sem že tako razmišljala, ali se moram kaj vmešati, da ne bomo imeli prevelikih podaljškov na koncu. Je bilo pa zelo čarobno prisluhniti vsem tem vsebinam in lepoti, ki si nam jo predstavila. Verjamem, da še za koga navdihujoče. In sploh tale stik z rastlinami, ki so tako skromne sopotnice na vsakem našem koraku in jaz pravim, da imamo vse povsod prijatelje, če pogledamo na drevesa, ampak lahko bi rekli, da imamo tudi vsaki travni bilki prijatelja. Tako je, ja. Hvala. Krasno, lepo. Bomo nadaljevali. Naša naslednja gostja je
Kaja Šprljan Bušič, ki nam bo predstavila odkrivanje otroške igre po mestnih parkih. Je krajinska arhitektka iz Zagreba, zaposlena v njenem biroju, kreativni krajobrazi, ukvarja se s projekti različnih obsegov s poudarkom na trajnostni in sonaravnosti. Z igro se ukvarja skozi evropski raziskovalni projekt Replay. Kaja, izvoli. Hvala za predstavitev, dobar dan vsem. Jaz bom danes govorila o otroški igri. Aha, da vidimo, če gre meni. Ja, skozi. Ok, takole. Z miško gre. Gre, ja. Gre, ja. Izvoli. Hvala. Otroška igra je izjemno pomemben dejavnik zdravega odraščanja in pomen igre je v urbanih območjih včasih zanemarjen. V današnjem času, ko se otroci ukvarjajo z digitalnimi vsebinami, je potreba po gibanju in igri v odprtem prostoru vedno raste. Pedagogi in teoretiki, ki se ukvarjajo z otroštvom, že stoletja poudarjajo, da ni tako važno, koliko je potrebno učiti otroka, kot jim zagotoviti motivacijsko okolje in orodje za intuitivno učenje. Nestrukturirana igra v naravnem okolju omogoča otrokom, da tvegajo, raziskujejo svojo radovednost, negujejo domišljijo, neodvisnost in empatijo do drugih, kar so vse lastnosti, ki oblikujejo njihovo sposobnost učenja skozi celo življenje. Kljub temu je urbano otroštvo vedno bolj nadzorovano, strukturirano in ločeno od narave. Pri oblikovanih otroških igriščih se načrtovanje pogosto nanaša na kataloški izbor otroške igralne opreme, ki otroke usmerja k strukturirani igri. To je recimo moj otrok, ki ne uporablja igralo glih na pravilen način in najde tudi svoj način gibanja, čeprav to verjetno ni glih sigurno. V zadnjih desetletjih je urbanistično načrtovanje zaradi osredotočenosti na avtomobile in tranzit povzročilo zmanjšano sposobnost otrok za samostojno gibanje in igro v mestu. Igro ne bi smeli zanemariti, prepoznati jo je treba kot enako pomembno kot recimo glasba ali umetnost in naj bi skupaj z drugimi elementi planiranja bila tudi sestavni del zelene infrastrukture. Čeprav z načrtovanjem otroškega igrišča ne moremo določiti, kako se bo potekala sama igra, lahko pa ustvarimo predpogoje za razvoj različnih vrst igre. Skozi razmislek o omenjeni problematiki, skupaj z izkušnjo odraščanja vlastnih otrok, kreativni krajobrazi so se pridružili raziskovalnem projektu skupaj z arhitekti in krajinski arhitekti iz regije in skupaj zasnovali projekt Replay. Replay je projekt, ki se ukvarja z raziskovanjem krajinskih prostorov za igro v soustvarjanju z otroki in lokalno skupnostjo. Poudarja pomen oblikovanja prostorov za igro skupaj z otroci v procesu planiranja in v procesu izvedbe s ciljem ustvarjanja spodbudne infrastrukture za igro v naših mestih. Projekt je realiziran skozi razpis ustvarjalne Evrope, Creative Europe, za Zahodni Balkan in to v partnerstvu s 4 državami iz regije, Slovenija, Albanija, Črna Gora in Srbija. Preko Replaya se je začelo raziskovanje dobrih evropskih praks in smo se povezali z organizacijo Kukuk v Nemčiji, ki je začela z inovativnim pristopom k načrtovanju in izvedbi otroških igrišč s poudarkom na naravi in naravnimi elementi, ki vzbujajo nestrukturirano otroško igro in gibanje. Ob obisku njihove pisarne v Stuttgartu smo imeli priložnost videti razvoj novih elementov, kot so te senzorične talne podlage in so zdaj za nas dokaz, da recimo samo z barvo in načinom uporabe materijala lahko vplivamo na domišljijo in potrebo po raziskovanju. Tukaj imam primere njihovih igrišč, ki smo jih obiskali v Nemčiji in Švicarski, kjer se kaže princip uporabe naravnih materialov v različnih oblikah in sestavah,
In tudi se vidi, kako v bistvu te oblike, naravni materiali kličejo na nas prosto in nestrukturirano igro. Pri oblikovanju je pomembno tudi zavedati se senzoričnega momenta in to zaradi spodbujanja vseh čutil. Tako lahko uporabljamo različne teksture, ki potem spodbujajo taktilne čute, pa recimo prostore, ki svojo obliko povzročajo neki slušni občutek. In uporaba raznolikega rastlinskega materiala, ki stimulira čut za dotik in vonj. To je tudi primer njihovega novega elementa Whoop Loop, ki sicer ni v naravni material, ampak s svojimi organskimi oblikami ima izjemno zanimive in posebne oblike v prostoru, ki delujejo kot skulpture in hkrati pa spodbujajo nestrukturirano igro in rabo, ker nekako vsaka oseba uporablja to na lasten način in skoraj, da je nekako nemogoče dvakrat ponoviti gibanje. Hkrati spodbuja razvoj motorike in ustvarjalnosti uporabe, pa tudi je zelo zahteven element. To mene spominja na igro, ko otroci najdejo v naravnih prostorih, kjer jih najpogosteje vsak element vabi, da se vključijo na svoj način in ustvarijo svoj način igre in gibanja. Nas je tudi precej zanimal senzorični element pri oblikovanju otroških igrišč in smo zato obiskali center Eins und Alles pri Stuttgartu. Gre za senzorični park, ki so ga oblikovali in izvedli umetniki, skupaj s stanovalci centra, ki so osebe s posebnimi potrebami. Celoten projekt je nastal z namenom vključevanja oseb s posebnimi potrebami v družbo in je uspešen primer sodelovanja in sobivanja oseb s posebnimi potrebami narave in širše okolice. V njihovem park gozdu, polnem umetniških instalacij, ima uporabnik možnost raziskati ta gozdni prostor na čisto drugačen način in v bistvu tudi čisto enostavne posege v prostoru, kot so te vrvice med dvemi drevesi, spodbujajo različne čute. Naleteli smo še na eno zanimivo pobudo, Amsterdam Schoolyard Incentive, kjer se šole kandidirajo za sredstva za obnovo svojih šolskih dvorišč, ki jih zagotavlja mesto Amsterdam in vsako leto se izdela oziroma planira in izdela 15 do 20 šolskih dvorišč. Cilj je otrokom zagotoviti primerne prostore za učenje in igro v naravnem okolju, hkrati pa tudi prispevati k vremenski odpornosti z odstranitvijo asfalta in zasaditvijo. Projektom Replay, katerega sem prej omenila, smo se lotili realizacije enega šolskega dvorišča na Hrvaškem. Povezali smo se s šolo v Zagrebu, Rapska, kjer smo izvedli že več participativnih delavnic z vključevanjem šolskih otrok v proces razmišljanja o njihovem prostoru šolskega dvorišča. Začeli smo z anketo in intervju skupaj z oddelkom za krajinsko arhitekturo Agronomske fakultete v Zagrebu, in so študenti s tem, v bistvu intervju in anketa so uporabljene kot metode vključevanja uporabnikov v proces projektiranja. Mi smo skozi ta proces dobili podatek o tem, kako se otroci počutijo v zunanjem okolju šole.
Nadaljevali smo z delavnicami, na katerih so imeli šolarji možnost oblikovati šolsko okolje z izdelavo makete želenega bodočega igrišča. In da bi bil proces čim bolj intuitiven in sproščen, smo te delavnice organizirali v zunanjem prostoru šole in so nam otroci s svojim gibanjem pokazali, kako se počutijo na katerem delu šolskega dvorišča, kaj bi želeli v svojem dvorišču in kaj jim manjka in podobno. Maketo so izdelovali iz različnih materialov in to jim je dalo dovolj svobode, da se lahko izražajo na sebi svoj lastni način. Dosedanje delavnice so pokazale, da je participacija močno orodje za doseganje dobrih rezultatov, ker so otroci pokazali veliko zanimanja za sodelovanje pri načrtovanju svojega bivalnega prostora. Iz naših izkušenj lahko rečemo, da je smiselno, če sodelovanje povezano s prostorom, ki je uporabnikom blizek oziroma ki ga pogosto uporabljajo, kot je recimo šolsko dvorišče. Zaenkrat velja predpostavka, da se sodelovanjem v procesu načrtovanja igre na prostem poveča zanimanje otrok za preživljanje časa na prostem in upamo, da bomo z našo realizacijo pilotnega projekta to tudi potrdili. Vsekakor nameravamo uporabiti znanje, ki smo ga pridobili z dosedanjo raziskavo, to je pa uporaba naravnih materialov, vnos senzoričnega momenta in uporaba prispevkov otrok skozi celotni proces. Hvala za pozornost in vabim se na ogled šolskega dvorišča, ki se bo realiziralo naslednje leto. Hvala lepa, Kaja. Me veseli, da se razvija intuitivna igra in da se s tem v nadaljevanju, lahko rečemo, naše kulture, naše razmišljanje uravnoteža, se pravi, da prihaja ta čuteči del nas na površje in upam, da bomo kaj dosegli na tem področju, da se začnemo učiti z občutenjem, ne pa samo skozi racionalno mišljenje. Naslednji je... Kaj je oprosti, če greš ven iz prezentacije? Lahko? Ja, evo ga. Naslednji nam bo, je Gregor Brčon, ki nam bo spregovoril v svojem prispevku v prostoru barv, rastlin in materialov in je po izobrazbi inženir gradbeništva, po srcu energetik in ekolog, pravi. Je večni raziskovalec, ki rad pridobiva nova znanja. Del njegove zbirke področji delovanja so tudi Džotis in Vastu, ki izvirata iz sanskrskih ved, ter radiestezija. Vsa ta znanja in čute uporablja pri oblikovanju in ustvarjanju prostorov, ki so trajnostni, prijazni do okolja in čutni do človeka. Gregor, izvoli. Jaz vam bom pa probal nekako prikazati, nekako skupek vsega, kar so že moji predhodniki zelo lepo povedali, zelo lepo povzemali stvari, pa kar je že zdaj Karim lepo omenila, da bi bilo fajn, da gremo malo bolj na občutenja, na svoje čutila. Tako da danes bom jaz probal že prves vzbuditi ta del, tam, kjer se trenutno nahajate, da vsak pri sebi, ko bomo šli skozi slajde, že nekako to pogleda okoli sebe, proba začutiti, pa občutiti, pogledati in videti vse to, kar smo govorili, tudi zaznati v prostoru, katerega imamo. Ne? Če to, ki že na slikah vidimo, imamo sliko nekako barvitih, rastlinskih in materialov, kar se pa recimo nam lahko hiter vprašanje naredi, kaj imajo skupnega. Ne? Če zelo na hiter pogledamo, prva stvar, ki jo vidimo, so barve. Ne? Vse so zelo različnih barv zasnov, potem pa še vreten, jih pa tudi na različne načine zaznavamo. Ne? Zdaj pa, če se gremo kar na sam začetek, vas na samih, takšen je vaš način bivanja. Ne? Najprej je fajn, da se to vprašamo, kakšen je vaš običajen dan vsakodnevno, kakšen je običajen dan za vikendom. Ne?
Od zjutraj, ko se zbudimo, vstanemo, kako dan poteka, katere stvari vse počnemo, dopočnemo, ustvarjamo, se družimo in seveda potem tudi pred koncu dneva, ker zaključujemo dan, kam gremo, kje gremo in kako. Ne? Seveda je pol tudi vprašanje, vsak ima svoje prioritete. Ne? Katere so posameznika prioritete v življenju, katere imamo življenjske prioritete, ne? Ali so to družina, potovanje, ljubezen, denar, karijera, zdravje, potem veselje, zabava, druženje in tako naprej. Ne? Večina primerov največ in vsakič več gre na temo, da je zdravje in zdrav življenjski slog, ne? Prioriteta, uživanje življenja in tako naprej, pa seveda tudi ostale stvari. Zdaj pa, če gremo gledati kot prostore, ne? Katere pa so vaše prioritete v posameznem prostoru? Ne? Recimo v enem prostoru se ponovat prehranjujemo, ne? Lih posod se. Ne? Nekje imamo prostor, kjer se lepo umirimo, da si vzamemo čas zase, za prebranje, umiritev. Imamo prostor, kjer ustvarjamo, delamo, pa seveda prostor za počitek, spanje in seveda prostori za druženje in tako naprej. Ne? Tako da vsak prostor ima svoj namen, prioriteto, navadno uporabljamo prostoro, ki bi vse posod, vse počeli naenkrat ali pa v enem prostoru. Zdaj pa, če gremo na barve, same barve, kaj so za vas barve, no, vse zadnje, ne? Kaj je barva, kako jo začute, kako jo vidite, ne? Kaj vam povenijo, kako jih zbirate barve, recimo, kako zbirate barvo za hišo fasade, za notranji prostor, ki ga ćete prebarvati, ali pa kako kupujete avto, kolo, jo vse ima barva nek smisel, ne? Želimo vedeti, kakšne barve, ker nam ni vsaka všeč. Barvne igre v naravi, sami, ki jih ustvarjamo, se zelo lepo prepletajo, zelo lepo delujejo, ne? V prostorih jih uporabljamo na različne načine, ker naredijo svoj vrsten prostor. Seveda spet lahko prostor precej uničijo ali pa zelo lepo povežajo. Ne? Čas smo rekli, da je preveč kičast, ne? Čas pa, če je pravimo ravnovesje v baru, je pa tudi prijetno. Ne? Zelo uči jih spočijemo, tako rekoč. Tako da, če se vprašamo na vse zadnje spet, kakšne občutke vam sproži posamezna barva. Ne? Vsaka barva drugače reagira, na vsako barvo drugače reagiramo. Ne? Zdaj, če gremo malo nekih par osnovnih barv, bela. Zdaj, če sem pogledal, da to belo barvo, kaj vam prvo na misel pride, ne? Kaj se vam poraja, kakšen občutek dobite, kaj vidite. Ali pa črno. Ne? Črna barva, ki je kontra beli. Ne? Kaj zdaj, kaj vam da? Je čist črna, črna. Recimo modra, svetlo modra barva, vam vzbudi spet druge čute, značute, druge občutke vam da, ne? Mogoče hlad, pa prevarjavi z rdeča vam da pa tako toploto. Recimo rumena je spet, vam vzbudi druge smeri občutkov, ne? Tako da, če zavestno gledamo prostor z občutki oziroma čutili, kakšen je, ne? Kakšen prostor dejansko je okoli nas, kakšen ga smo si ustvarili, a je lep, a je grd, je brvit, mogoče monoton, a je jasen, meglen, opazen ali je prikrit, odprt ali je zaprt. Vse to, zdaj, kar sem pisal, recimo, je prostor, ki ga gledamo, ki ga vidimo, se pravi, to z vse to smo zdaj posloval glede vida, ne? Čut, ta občutek, čut za vid. Potem, če se spet vprašamo na drug način, ne, takšen je, je lahko živahen, lahko je prizadet, energičen, plitek, čvrst, nestabilen, nežen, tok, topel, mrzel. Se pravi, spet so tu druga vrsta čutil, ne? To so prostor, ki ga čutimo v bistvu, in ga naredimo sami. Ne? Zelo veliko tega moramo sami prispevati v prostor, da takšen prostor dejansko nastane.
In takšen je še lahko, ne? Lahko diši, smrdi, je svež prostor ali pa tak zatohov, mogoče suh, mogoče vlažen, aromatičen ali pa prašen prostor, sladek, oster. Da, to nam da prostor, se pravi, ki ga vonjamo, ne? Ščutam vonja. Kakšen je še lahko? Ne? Lahko je prostor okusen, prazen, slasten, oster. Ne? Po eni strani se vprašamo, kako je lahko prostor slasten, ne? Ali pa sladek, je zažgan, ali je slan, ali pa kisel prostor. Ne? Kdaj vam to v bistvu bi lahko prišel najbolj na misel? Takrat, ko imamo en prostor nek, kjer nas že podzavestno oblikuje glede hrane, glede občutka. Ne? In tak, če prijeten prostor vidimo, da je tak okusen prostor nam, ne? In če gremo nekam v eno restauracijo, če nam je okusna restauracija glede na ambijent, pričakujemo, da je tudi hrana okusna. Ne? Na več načinov se sprav prostor dejansko tudi okušamo. Ne? Se pravi, če zavestno pogledamo še enkrat prostor z občutki oziroma čutili, kakšen je, je lahko še ena stopna, je lahko razločen, je hrupen, izrazit, disonanten, zveneč, kričeč, verbalen, škripajoč, komunikativen ali tih. In ta, tako rekoč, to, kar smo že lepo rekli, narava že veliko daje in tišine in lepih zvokov, ne, in tudi slišimo in kar govorimo, ne, se pravi, to je primer zvončkov, na nek način pravimo, da so zvončki, da zvonijo, ne, se pravi, dajajo svoje zvoke. Se pravi, kot smo šli vse skupaj čez čutila, lahko tudi elementarno to rečemo, ne, element ognja je vid, kar vidimo, element vode je dotik, čut, element zemlje je okus, zrak je vonj, eter je sluh. In zdaj, če gremo v svojem prostoru pogledati, kje bi našel element ognja. Ne? Ogen se nam kaže na, se pravi, vizualno nam daje svetlobo, nam daje toploto. Imamo ga pa še v vseh teh aparatih, raznoraznih, ne, inštalacijah in tako naprej. Pravimo, vsebujemo vsakič več, tako rekoč, elementa ognja, ker mislimo, da moramo pač elektronko imeti vse povsod, zato da nam bo lažje. Drug element vode. Vode kot vode. Uporabljajo take mehke linije. Ne. Voda je taka okrogla, bolj nežna in prostor temu v bistvu se tudi bolj pripeti, da nam daje take občutke. Ne? Če gledamo pa zemljo, prostor, kaj bi nam v prostoru predstavljal element zemlje, bi lahko rekli, da to so barve take zemeljske, ne? Seveda. Kvadrataste oblike, težki elementi in to v bistvu nam v prostoru daje težo. Ne? In obenem, po druge strani lahko rečemo, da je tudi stabilnost. Ne? Zemljski element le mora biti na pravih mestih, nam daje veliko dobrega. Ne? Na nekaterih recimo nam pa naredijo bremena. Ne? Tak element, recimo, tukaj ta slika je zelo samo zemeljska, ne, taka pusta, nima drugih, ne, je samo neka kvadratna, prazna toga, ne, ki bi recimo rekel za puščavo, ne, je to prazna, ni življenja noter. Ne. Če gremo še na element zraka, ne, zrak je gibanje, prostor, kar dihamo, tukaj so zdraven zelo take svetle stvari, prostorne, odprte, ne? Rastline se tukaj zelo lepo povežajo že zraven. Kar se tiče pa eterskega pogleda na prostor, bi lahko rekel, da je pa to sam zvok, je mir, je povezava
to, kar govorimo, kar oddajamo sami od sebe, pa seveda nekak prostornost in povezanost vsega, vseh ostalih elementov. Ne? In zdaj, če takole pogledamo, če vsakor se pogleda, katerega elementa imate, največ zaznate trenutno v vašem prostoru, ne? Od vseh teh, kar smo preleteli, in katerega najmanj, ne? Katerega bi pa po tem takem primankoval. Težko imamo, da smo si, da imamo narejene prostore res lepo uravnovešeno za vsem strani. Eni imate, verjamem, pri nekaterih pa verjetno, da ni tukaj. Ne? Kar se tiče rastlin, je že zelo lepo povedala Ljuba, tako da tle jaz ne bi več veliko dodajal. Imajo res svoje lastnosti, čisto kaj delajo, poznamo, absorpcija sintetičnih kemikalij, čistijo zrak, zdravijo, ustvarjajo pozitivne vibracije, pomirjajo. Tako da, kakšen pomen imajo za vsakega posameznika, ne? Spet se je mogoče fajn vprašati na vseh teh občutkih, kar smo jih šli že čez, ne? Kako jih vidimo, kako jih začutimo, kako jih vonjamo, ne? Kako jih okušamo. Kaj vam pomenijo rastline? Ne? Zakaj, kakšno izberete? Zakaj takšno izberete, kakršno izberete? Ne? Kaj vam vzbudi? Ne? Tako da vsebujejo, tako kaj že lepo tudi povedam, bilo elementarno. Jaz bi samo še podaril tukaj, no, da to, kaj je bilo prej rečeno lepo za semena, ko posadimo seme, posadimo upanje. Ne? Upamo, da bo zraslo v veselo življenje, ki nam bo prineslo veliko sreče, prijaznosti v naše gospodinstvo. Zdaj pa, če grem še naprej na materiale, kjer so tudi v prostoru, smo zelo obdani z materiali. Je tudi že lepo predhodnik Tone povedal o materialih, kako pa kaj. Zdaj pa spet, če gremo skozi samo občutke, materialov. Kakšen pomen imajo za vas spet materiali? Kako jih, kako zgledajo, kako jih okušate, kako jih zaznate, za občutke, ne? Kaj vam pomenijo? Je pač samo material, ki pač more biti zato, da stvar je tam, da stoji, ali je kaj grubega, ne? Ali ga mogoče bolj občutite. Kako jih zbirate, ne? Zdaj, če gradimo prostor, zakaj zbiramo te materiale, ki je? Res, da je treba zelo energetsko gledati zdaj, vse na energetiki, ne? Ampak še vse imamo dosti različnih materialov in kako jih pol zberemo, ne? Katere bomo dali. Sploh te na konc, ki jih imamo od pohištva, kakšni materiali bojo, kako bojo vplivali nam, ali bo masiven les, ali bo bolj grobi materiali, ali bojo mrzli. Tako da poznamo tople, hladne materiale, nežne, grobe, tope, ostre, težke, lahke, temne, svetle, goste, redke, seveda organskih oblik, pa industrijskih oblik. Elementarno so v večini primerov materiali zemeljskih element, ni pa to seveda vedno, veliko je tudi mešanih. Ampak tle govorim pa ne osnovnih gradbenih materialih. Ponovno se vprašamo, kakšen prostor dom želimo zgraditi imeti. Ne? Tako, kot smo šli že prej čez, ne? A bi bil to lep, a bi bil barvit, jasen, opazen, odprt, čvrst, nežen, topel, živahen, energičen, dišeč, svež, suh, aromatičen, sladek, okusen, razločen, izrazit, zveneč, verbalen. Tako da materiali, če gledamo, ne, naredimo lahko različne prostore, kot je takel objekt, kjer ima osnove različnih materialov, lahko gremo bolj futuristično, ne, zelo lepo povezan z naravo, ampak a nam predstavlja ta dom dejansko neko toplino, neko varnost, neko stabilnost. Ne? To, če imamo prostor, si naredimo takle.
kakšen dobite občutek v takšnem prostoru. Ne? Ali je zelo tak živahen, ali je zelo tak sterilen, meren, oziroma tak neoseben. Ne? Potem tudi tako. Imamo pa recimo drug primer, takšna le hiša, prav rečemo, da je stara hiša, ne, obnovljena, zelo lepo, ampak ima neko osebnost, ima neko žari, neko življenje iz sebe. Ne. Ono tudi bolj moderno hišo, takšnimi materijali. Ne. In tudi lahko naredimo bolj tak občutek, občuten prostor, recimo to je poslovni prostor, ki smo ga naredili, kjer se tudi upoštevajo nekako se te smeri, da kad tukaj prideš v prostor, da če že delaš, da delaš tako, da se bolj počutiš domač, prijetno, ne, kljub temu, da je poslovno prostor. Tako da, prostor vpliva na nas, ne, zato je zelo pomembno, v kakšnem prostoru želimo bivati, kako se želimo počutiti v določenem prostoru, kaj želimo. Vse skupaj imamo povezane, jaz, telo, prostor. In zdaj, na zadnje, če na hitro še povzetek naredimo, ne? Zelo pomembno je, da se vemo, kakšen je naš način bivanja, prioritete, katere imamo v življenju, v svojem lastnem in v prostoru, zavestno zaznavanje prostora okoli sebe, se pravi, da nekako probamo res vsa čutila vsakdanje uporabljati, vsakem, kamar pridemo, barve, kako jih zaznamo, zaživimo, kako jih občutimo, isto rastline, materijale, tako da, to, no, tok. Hvala lepa za vašo pozornost, upam. Hvala. Hvala lepa. To mislim, da je bilo zelo koristno za nas vse, kot ena refleksija naših domovanj in lahko rečem praktični dialog s prostorom. Hvala, Gregor. Zdaj bo pa Karin, ne? Karin, zdaj si ti, ne? Ja. No, zdaj bom pa Karin jaz predstavil. Karin Lavin, akademska slikarka, se v svojem širokem naboru delovanja posveča ustvarjanju za steklom, prostorskim poslikavam in postavitvam ter poučevanju o celostnem odnosu do pokrajine človeka. Vodi in sodeluje v različnih projektih na področju izobraževanja, zelenega turizma in holističnega razvoja za opolnomočenje skupnosti. Je avtorica knjig in prispevkov o poučevanju skozi dediščino, gozdni pedagogiki in učenju z občutenjem. Karin, izvoli. Ja, jaz bi vam rada predstavljala labirinte, te čarobne risbe, ki absolutno pomenijo en tak velik potencial za oblikovanje prostora, za kultiviranje prostora. Zdaj tukaj sta dva labirinta, ki tale levga sem postavila v Idriji, v galerijskem prostoru in pa desno je pa labirint v Kosoveljah v zdravilnem parku Srce. Zdaj, čist malce, če vam orišem to široko zgodbo, o, kaj mi priskakuje, en tak majhen drobcen kovanc iz starogrškega sveta, iz skrete, se pravi iz kretske kulture, je ostanek, ne, oziroma pričevanje o kretskem labirintu, tako da našli ga niso, čist tako kot arheološke najdbe, kot postavitve labirinta, tako da to je ta zabeležka iz te kulture, če ne pa imamo labirinte v vseh kulturah sveta in tudi na vseh celinah. Ta risba, ki je tako zanimiva, privlačna, skrivnostna hkrati z temi zavoji in ki si jo včasih preveč poenostavljeno, sploh dan danes razlagamo samo kot neko iskanje izhoda in tako naprej, še niti približno ni samo to. Tako da vabi nas k temu,
da raziščemo to naše materialno še v drugi razsežnosti, da v bistvu pogledamo oziroma začutimo, kaj se nahaja iza te materialne pojavnosti. Zdaj, to labirint je v bistvu simbolizira proces udejanjenja življenja kot pot v središče. Absolutno se ga uporablja kot meditativno pot, se pravi, da se lahko odpravimo tudi na iskanje odgovora na določeno vprašanje. Če pogledamo oblike labirintov, lahko jih delimo na tiste, ki delujejo bolj mehko in jim pravimo, da so bolj yin, ali pa tiste, ki delujejo bolj ostro, trdo, premočrtno in to so yang risbe labirintov. Tukaj je v bistvu risba kretskega labirinta v yin in yang različici. Zanimiv je tudi ta grški mit o Minotauru, če ga zdaj zelo na kratko samo svetlimo, če pogledamo, kaj bi bila Ariadnina nit, s katero pomaga Tezeju, da najde pot ven iz labirinta, bi bila to zavest, medtem ko Minotaur predstavlja naše nezavedno oziroma tudi labirint v nekem smislu in arhetip junaka je pa tist del nas, ki stremi k ozaveščanju, k iskanju, k nenehnem iskanju rešitev. Labirint v času srednjega veka, tukaj smo v katedrali v Chartru v Franciji, kjer je v takratnem času hoja po labirintu v katedrali bila enakovredna romanju v Jeruzalem. In če si predstavljamo v srednjem veku, prit v Jeruzalem je bil kar krepek podvih, ne, v primerjavi z dan danes. Tako da, kako so oni takrat v bistvu še razumeli pomen ene take risbe in presežka v pogledu, ki nam ga ponudi potem meditativna hoja po takem labirintu. Skozi naša raziskovanja labirintov smo obravnavali tudi labirinte postavljene na Tramontani, na Cresu, ki se baje zaraščajo v zadnjem času. Jaz sem včasih vodila tudi ekskurzije v te labirinte. Zdaj mi pa sam poročajo, da stanje ni več tako urejeno, kot je bilo. In tukaj imamo zgorej levo tale šarterski labirint, ki je pravilno umeščen v prostor in tudi deluje zdravilno, je res popoln presežek, lahko rečemo. Potem ta meditativna hoja po takem labirintu, desno spodaj, pardon, imamo pa risbo rimskega labirinta, ogromen je, enormen, mislim, da se samo za pot do središča rabi enih 45 minut, da pridemo v središče. Tukaj pa niso imeli toliko posluha za prostor pri postavitvi in tale labirint ne deluje tako harmonično. S tema dvema primeroma vas želim opozoriti na to, kako je pomembno, na kakšen način se različni elementi, konec koncev ne le labirinti, umeščajo v prostor. Dejansko mi z vsakim posegom lahko prostor bogatimo, ga nadgrajujemo in povezujemo vse ravni prostora ali pa ga obremenjujemo in siromašimo, pravzaprav sistem ustvarjamo probleme v našem bivanju in sobivanju s prostorom, ker absolutno je prostor eden od naših partnerjev bivanja na tem planetu in del skupnosti. Zdaj vam bom pokazala še en par teh mojih risb, ki pred leti sem se zelo veliko ukvarjala z labirinti in so nastajale spontano različne risbe labirintov. Tako da sem se preizkušala, kako me v bistvu sama intuicija vodi v eno tako
meditativno stanje in izraz. Tako da sem počasi začela upodabljati v obliki labirintov tudi predmete iz okolja oziroma ne vem, rastline, to bi bil lahko sadež. To je bilo potem prvo drevo narisano v obliki labirinta. Pa seme in oreh, ki ga gledam z okna. Sosedov oreh je tudi dobil obliko labirinta, kot dvojnega labirinta, to pa je beloglavi jastreb, ker na Cresu je bil takrat center za zaščito beloglavega jastreba, v okviru katerega so tudi uredili vse te labirinte. Zdaj so pa oni svojo dejavnost preselili v okolico Jablanca, tudi še vedno v Kvarnerju. In tako lahko zgleda tudi pot v pokrajini, ki se vijuga, ki se oblikuje v labirint, lahko rečemo zametek labirinta, to še ni labirint, recimo na taka postajališča na poti, ker labirint ima le svoje zakonitosti kot pravilna risba. Toliko za navdih samimi risbicami. Še par primerov imam iz te naše prakse, to, kar sva z Robijem delala v okviru zavoda Anima Mundi. V Idriji sem jaz oblikovala labirint za eno razstavo v tej njihovi galeriji in sem najprej raziskala arhetip prostora, kaj je tist, kar na tem mestu najbolj prihaja do izraza. To je v bistvu ta pritlični del, nad tem je knjižnica in zgoraj je še galerija in tole, tako je pol nastala risba samega labirinta, ki se je upela v galerijski prostor med te stebre, ki ga zelo zaznamujejo. To je bilo včasih skladišče v času razcveta Idrije. In takole je potem zgledalo sprehajanje po tem labirintu. Otroci so tisti, ki so, jaz mislim, da intuitivno čutijo to vsebino labirinta in ta presežek, ki ga vnaša v prostor in jim je to vedno zelo zanimivo in mamljivo igralo, ki ga z veseljem uporabljajo. Tako da pri oblikovanju labirintov je pomembno, da se povežemo z zavestjo prostora, z geniusem Loki in izrazimo skozi risbo labirinta identiteto. Z Robijem oblikujejo labirinte tako, da so individualni, se pravi ne uporabljava obliki zgodovine, čeprav jih imajo kulture po svetu iz različnih obdobij ogromno, ampak vedno iz te povezanosti s prostorom oblikujeva svojstveno risbo, kar potem v bistvu nadgrajuje vse te ravni v prostoru in nudi uporabniku res bogato notranjo izkušnjo, tak uvid, dobro osredinjenost, povezano s sabo in seveda tudi upetost v kraj. V Kromberku smo delali labirint za vrtec Nova Gorica, tole je risba, ki je nastala za tale prostor in postavitev. Središčem v bistvu je tukaj sama lokacija zahtevala še dodatno kultivacijo, tako da je tudi kozmogram izklesan za središče labirinta, no in tole je živžav ob odprtju labirinta in pol so tudi vzgojiteljce pripovedovale, da so tudi domačini, starši, krajani ga zelo lepo sprejeli in da se prihajajo sprehajati.
Zdravilni park srce v Kosoveljah, tukaj je privatno zemljišče, ki sta ga lastnika zelo lepo kultivirala in del te ureditve je tudi labirint, ki smo ga pripravili za njih. In pa Grajski park v Slovenski Bistrici, tukaj sem sodelovala z vrtcem Slovenska Bistrica, ker je to kulturni spomenik, ni bilo možno postaviti trajne postavitve, ampak samo začasno, tako da smo 2 leti zapored, smo potem z Dneva evropske kulturne dediščine iz peska, iz Mivke, nasuli labirint, ki je potem trajal še 2 meseca, preden je to dež sprav v travo in so potem ravno tako je bil v uporabi za vrtec in tudi za druge obiskovalce parka. V parku Trebnik v Slovenskih Konjicah, ki je po geomantijski analizi srčni center mesta, smo tudi postavili labirint. Vedno se trudimo delati z avtohtonimi materiali, kolikor se da naravnimi in tukaj smo uporabili čoke za označitev poti. In otroci so ga spet hitro spoznali kot tako veliko prednost, ker pogosto zahajajo, tukaj sta blizu 2 enoti vrtca, pa šola je v bližini. V okviru tega projekta smo v bistvu tudi oblikovali učilnice na prostem in del ene od teh učilnic je bil tudi labirint, ker smo spodbujali ta zunanji prostor kot druženje med generacijami. Zdaj, če lahko še nadaljujem z drugačnimi oblikami kultiviranja, tukaj je poslikava, ki ravno tako lahko vnaša v prostor poleg same oblike, tudi čustveno atmosfero in bogati duhovno prostor, to je kozmogram naslikan v Vili Astra v Louranu na steno enega tašnega večnamenskega prostora v pritličju, namenjenega predavanjem in delavnicam in pa vas pri Kostelu, turistično razvojno informativno središče, tukaj je na vogalu te fasade, to je bila stara šola včasih, obnovljena in preurejena v, zdaj, za uporabo sodobne vsebine. In tle se vodni eter energijsko dotika stavbe in tale upodobitev povezuje samo stavbo še dodatno z kolpo. Tukaj je ureditev nastala na podlagi geomantijske analize, tako zgleda pol en tak pregled prostora in to je ena od poslikav v objektu. Te poslikave so praktično sidrale energijo prostora na vseh vogalih stavbe. In še primer arhetipov kraja, ki jih lahko izrazimo tudi v obliki postavitev. Dan smo že videli različne instalacije v gozdu. Na ta način jaz to izdelujem v steklu in to so lahko skulpture, ki lahko bogatijo tudi vrtni prostor, kar je Ljuba nam zelo lepo predstavila danes rastline. Lahko prostor obogatimo tudi z umetniškimi deli. Jaz upam, da sem vas kaj navdahnila za uporabo labirintov in oblikovanja teh takih poglobljenih poti, ki nas res
pripeljejo v eno drugačno stanje zaznave in dojemanja samega sebe in okolice, življenja, konc koncev. Tako da bom zdaj kar predala besedo naslednji govornici, to je Lili Mahne. Sam se moram spet malce znajdeti v tem okolju. Tako, ja. Tako. Ti jo lepo predstavi, jaz bom pa poštimo posnetek. Ne. Lili Mahne nam bo predstavila biokulturno skupnost. Lili se že več kot 25 let aktivno ukvarja z delom podeželskega animatorja, od načrtovalca prostora, podjetniškega in projektnega vodje za podeželske projekte, je v zadnjih letih prestopila v področje dela na lastni kmetiji, kjer se ukvarja s kulinarično dediščino, divjo hrano in zelišči ter preko malih projektov razvija nove ideje za dopolnilne dejavnosti na kmetiji. Lep pozdrav vsem deležencem tega simpozija. Veseli me, da sem tudi jaz en delček te skupine. Moja naloga je, da vam predstavim danes idejo o biokulturni skupnosti kot eni od možnosti, kako se organizira tudi ta namen. Lahko bi povedala par stavkov o sebi. Trenutno živim na kmetiji in sem tudi registrirana kot polno zaposlena kmetica na kmetiji in imam registrirano dopolnilno dejavnost z področja pridelave in predelave hrane, vendar se fokusiram na kulinarično dediščino, divjo hrano in zelišča. Ker je pa tudi taka zanimiva vsebina, sem se že od nekdaj zanimala za to, da bi lahko to pretvorila tudi v zanimiva doživetja. In tako sem odkrila eno zanimivo dejavnost, ki se imenuje interpretacija dediščine. Odkrila sem tudi to, da se kmetija lahko registrira za to dejavnost. In sicer kot kmetija sem poleg predelave sadja in zelenjave in te kulinarične dediščine in zeliščarstva registrirala tudi tematske zbirke. Dejansko je to registrirano kot ene vrste muzej na kmetije. In to, da interpretiram te tematske zbirke, je ena taka zanimiva in pomembna dejavnost. Zato sem se tudi začela ukvarjati se z pobudo, da bi interpretacija dediščine bila prepoznana v Sloveniji in tudi širše kot poklic. In smo vzpostavili tudi eno tako zanimivo slovensko mrežo, ki se je imenovala Slovenska mreža za interpretacijo dediščine. In smo se kar precej časa ukvarjali, kaj je v bistvu te mreže. In na koncu smo prišli do spoznanja, da ni dovolj, da dediščino samo interpretiramo ali pa predstavljamo drugem, ampak še bolj pomembno je, da dediščino tudi živimo. In če dediščino tudi živimo, potem ima dediščina za nas, te nosilce, izročila tudi dejansko terapevtsko vrednost. No in kasneje sem se srečevala z ljudmi, ki se ukvarjajo z interpretacijo dediščine, so me pa opozarjali na to, da moramo se tudi sistemsko izboriti, da je to v našem sistemu v Sloveniji prepoznano in upoštevano. No in potem sem dejansko ugotovila, da ima Slovenija je podpisala konvencijo o biološki raznovrstnosti in že več let se ukvarjamo s tem, da prepoznavamo v Sloveniji to biodiverziteto. Se pravi, ukvarjamo se predvsem s tem, da je rastline in živali in habitate, da so pač pomembne in jih varujemo in tako naprej. Vendar ima ta konvencija tudi 8. člen, ki govori o tem, da mora vsaka pogodbenica, ne, zdaj bom tu prečitala, kolikor je to mogoče in ustrezno,
ob upoštevanju svoje državne zakonodaje spoštovati, ohranjati, vzdrževati znanja, inovativnost, običajne postopke avtohtonih lokalnih skupnosti, ki poosebljajo tradicionalne načine življenja, pomembne za ohranitev in trajnostno rabo biološke raznovrstnosti, mora spodbujati njihovo širšo uporabo z udeleževanjem in vključevanjem nosilcev takšnega znanja, inovativnosti in običajnih postopkov in spodbujati pravično delitev koristi pridobljenih z uporabo takšnega znanja, inovativnosti in običajnih postopkov. Se pravi, tu je en tak zelo dolg stavek, ki ga jaz razumem na ta način, da je potrebno skladno s to konvencijo o biološki raznovrstnosti poleg rastlin in živali skrbeti tudi za ljudi, ki so tukaj bi po domače rekli za domorodce, oziroma za ljudi, ki živijo v teh pokrajinah, da se zaščitijo tudi njihova avtonomnost in tudi njihova intelektualna lastnina. No, recimo gledano drugače, jaz živim v notranjsko-kraški regiji in imamo vojaški poligon. In v bistvu, kadar smo imeli shode za to, ker se nismo strinjali s tem, smo v bistvu odkrili, da po svetu, kadar so se ljudje pravilno organizirali, so se lahko zaščitili svoj teritorij, na katerem živijo in delajo, na ta način, da so se organizirali recimo v skladu s to konvencijo. In potem sem iskala po svetu, recimo, kako v bistvu naredijo te stvari in sem pač ugotovila, da vzpostavijo biokulturno skupnost, izdelajo biokulturni register, identificirajo svoje biokulturne teritorij, oblikujejo biokulturne storitve in proizvode in izdelajo biokulturni protokol, se pravi, ki obsega ta pravila in intelektualno lastnino, ki izhajajo iz vseh teh vsebin. No in kasneje sem se potem kot kmetija sem se aktivirala v različne eksperimentalne projekte, kako te nove vsebine povezane s kulturno dediščino dejansko registrirati in sem ugotovila, da moj recimo biokulturni teritorij je moja kmetija, moja biokulturna skupnost je mreža deležnikov, s katero jaz sodelujem in vzpostavljam ta svoj biokulturni teritorij. Potem biokulturni register je register recimo teh dediščinskih vsebin, s katerimi se jaz ukvarjam, recimo ena vsebina je, da sem nosilec izročila za obredne božične kruh, druga vsebina je, da sem nosilec izročila za zeliščarstvo, tretja vsebina je, da imam recimo en tak register teh kulinarične dediščine na kmetije, potem, da imam register teh habitatu in rastišč divje hrane in zelišč, in tako naprej, potem imam iz tega biokulturne storitve, kakor je ta interpretacija vseh teh vsebin in tudi proizvod na najrazličnejših teh izdelkov z področja kulinarične dediščine, divje hrane in zelišč. In biokulturni protokol v mojem primeru je v bistvu tudi, da znam svojo intelektualno lastnino zaščititi in v bistvu jo tudi na pravilen način tržiti. Kar se recimo pokaže ena taka zanimivost, ti se recimo ene take vrste domorodec in v bistvu predstavljaš to, te vsebine in potem pride nekdo in napiše o tem neko knjigo ali pa izda fotografije in za sebe recimo objavi, da je on avtor tega. V resnici se pa v bistvu ti tudi so avtor ali pa se so avtor neke seminarske naloge, nekega teksta, karkoli in na ta način se v bistvu v svete ljudje organizirajo, da dosežejo nekaj v zvezi s tem. No in na kratko bi potem še povedala, da ta biokulturna dediščina več o tem najdete na te spletne strani, ki sem jo tukaj objavila. Oziroma bi lahko rekla, da biokulturna dediščina je lokalno bogatstvo od genske do krajinske ravni. So tradicija, prakse in znanja za prilagajanje okoljskim spremembam in trajnostno rabo biotske raznovrstnosti,
Hkrati je pomembna za prehransko in zdravstveno varnost, tudi z vidika podnebnih sprememb. Pomembna je za zaščito intelektualne lastnine in za zaščito teritorijev bivanja in dela. Pomembna je tudi za kulturno identiteto. Pomembna je za zaščito pravic do tradicionalnih znanj. Se pravi, ta biokulturna dediščina, ki sem jaz preverila na Ministrstvu za okolje, ki so tudi odgovorne za implementacijo konvencije o biološki raznovrstnosti, zakaj niso aktivirali tega 8.j člena, so pač rekli, da mi v Sloveniji nimamo teh avtohtonih prebivalcev in da se jim to ni zdelo vredno. Mogoče pa recimo lahko tudi na drug način to gledamo in rečemo, mogoče se pa nam domačinom ali pa domorodcem ni zdelo vredno, da bi se še, ali pa nam ne gre še tako slabo, da bi se začeli boriti za to, kar imamo tudi vse pravne akte, ki nam to omogočajo. Oziroma z druge strani bi lahko tudi rekla, ok, jaz kot kmetija sem en posamezne vidike tega preizkusila na svoji kmetiji in v svoji dejavnosti in jaz vidim v tem en velik smisel. Ali pa recimo lahko tudi z druge plati rečem, recimo v svoji lokalne skupnosti, zdaj, ki so bile volitve, sem se pridružila ene take skupine, ki se imenuje Naša lista in tudi povezuje te agrarne skupnosti v naše občine, ki pa imajo kar precej velike površine oziroma povezujejo več sto kmetij. In v bistvu ta naša lista si je dala na letak kot enega od svojih ciljev tudi, da se aktivira 8.j člen konvencije o biološki raznovrstnosti. In v bistvu sem prepričana, da dobili smo tudi enega svetnika in prepričana sem, da v naslednjih letih bomo sigurno aktivirali kakšen tak projekt, kakor smo ga zasledili pri teh skupinah, ki so predstavljali na te spletne strani, ki jo vidite tukaj na zaslone. Oziroma prepričana sem, da bo tudi ta skupnost oziroma ta vse vi, ki poslušate v ta simpozij, da boste tudi sebe prepoznali v teh vsebinah in da se boste mogoče take mreže priključili in tudi vi pomagali, da se v Sloveniji ta 8.j člen konvencije o biološki raznovrstnosti aktivira in nam pomaga, da lažje in lepše živimo. Hvala lepa. Dobro, potem Karin, ti predajam še zadnjo besedo. Jaz se vam od srca zahvaljujem za vse te navdihujoče prispevke in verjamem, da bojo še zoreli v nas v prihodnjih dneh in da se bo iz tega še marsikaj razvilo. Tako da hvala vam in se vidimo ob naslednji priložnosti. Tako, mogoče še zadnja informacija. Letos v okviru zavoda imamo še en dogodek ozaveščanja, to je za zimski solsticij 21. decembra, kjer bomo gostili Marka Pogačnika, Semirja Ospanagiča, Violeto Bulc, Karla Gržana in ostale predavatelje, tako da če zanima, bomo poslali vabilo v kratkem in se še na zadnjem dogodku vidimo. Lep večer še naprej. Ja, lep večer, hvala. Hvala. Lahko noč. Lahko noč. Lahko noč.